spoštovani svetniki, ravnateljica vrtca, novinarje, občinske uprave, delavci, vsem lep pozdrav. Predlagam, da začnemo današnjo sejo. 14 izvoljenih svetnikov, vas je 13 prisotnih, manj kot eden, pa se tudi verjetno pozneje priključa. Dva svetnika, ki smo jih zadnji v nedeljo volili, pa še nimata mandata, zato ker je še nekaj volitve so še nekaj končane praktično. Ne? Ker še mora biti, ker so neuradne rezultate. Jaz predlagam, da oziroma na to, ker smo prvo točko izčrpali, da odvorite vse in odvorite svečnosti, ker če smo, pridemo na drugo točko dnevnega reda, to je obravnava in sprejel zapisnik in druge redne seje občinskega sveta. Vsi ste dobili poslani zapisnik na vašo pošto domov, tako da verjetno ste prebrali, sprašujem, če ima kdo kakšen pripombo na zapisnik, če ne predlagam sklep občinski svet, občina Radenc potrjuje sprejem zapisnika druge redne seje občinskega sveta, Občina Radenc, ki je bila 18.12.2014, kdo je za tako, če glasujemo? Soglasno sprejeto, hvala lepa. Prijedemo na tretjo točko dnevnega reda, to je informacija o dejavnosti župana Mesijana. Zdaj vam malo na kratko obrazložil nekatere stvari, ki so se dogajale v tem času. Zdaj zadnja je bila volitve prvega, drugega. Neuradno sta bila izvoljena dva kandidata za občinski svet in sicer skakale gospod Srečko Ravtar in z Radenc gospod Sašo Zidar. Je pa bila podana zahteva za ponovno štetje glasov v volilni enoti Radenci, tako da volilni enoti ena, to je Radenci, tako da še pa se pač sam sem siguren, kar do naslednje seje, ki bomo imeli v začetku marca, bomo mandate, ko lahko ta dva mandata potrdili, da bodo takrat končano. Zadnje smo imeli v usklajevanju pripravo proračuna za prvo branje. To smo šli skozi, tako da ste informirani glede tega in ste se lahko tudi poglasili vsakih, ker je pač kaj želel. Formirali smo odbore in so pričeli z delom, tako da do naslednje seje, da lahko vsi zasedali, pa tudi dali svoja poročila. Termin na sestanek z direkcijo za ceste čakamo že 2 meseca. Ko smo klicali, smo na vrstnem redu, samo ne vemo še kdaj bo ta vrstni red. Da bomo prišli na ta sestanek, pa je taka gužva pri njih. Udeležil sem se skupščine ZOS-a, tam smo izvolili novo vodstvo Združenja občin Slovenije, pa postavili smo zahteve za plačilo glavarine. Vete, da je lansko leto še bila glavarina 536 evrov, letos se znižuje na 525 in grozili so nam celo še znižijo glavarino. To pa bi pomenilo, da bi občina že več svojih obveznosti, ki jim država predpiše, že več istega skoraj ne mogla plačevati, ne da bi še lahko kaj drugega ustvarjali. Izvedli smo državno proslavo na dan samostojnosti, mislim, da je bila zelo dobro obiskana. Tam smo predstavili delo dveh naših častnih članov, ki so sicer na žalost lansko leto za rok enega meseca oba dva umrla, to je Kajpak Poveš in Lojze Logar. Zavod za turizem in šport je izvedel silvestrovanje, letošnjo leto je na silvestrovanje sicer bil bolj slab obisk, izgledal, da so se ljudje strašili mraza. Drugače je bilo vse ok, je pa vprašanje za naslednjo leto z ozirom na strošek, ki je, ali bomo še organizirali, ne bomo se pač jesen imeli pred novi leto in tudi videli, kakšna je takrat situacija. Upravil sem razgovor z direktorico sklada kmetijskih zemljišč gozdov Slovenije, to je Ireno Šinko, glede obdelave zemljišč na Kapeli. Vemo, kaj se dogaja na Kapeli, da so že večinoma goricni video obdelani v lanskem drugem poletju. Že kar nekaj časa, tako da je so močno delali ti vinogradi napadeni z prvenosko rovidjem in na sve tega je verjetno več kot polovica vinogradov tudi ne bila obrane. Ni bilo ni letos upravljeno, ni bilo šičkanje, pa nedosledno škropljenje. Takim stanjem tega ne moremo pustiti, zato sem se pač najavil direktor se sklada,
Mi smo se dogovorili, da je dala rok 14 dni vege kapere, da prične za zdalavo, v primeru, da ne prične, se, se vinogradi, ki so vlasti sklada, se dajo drugimi, drugimi, ki pač so interesirani za to, da te vinograde, vse vinograde obdela. Jaz mislim, da tekom tega tedna da še najdnje rok, tako bomo videli, če bo začeli delati, če ne pa bo verjetno sklad pristopov k dodelitvi celotnega posestva, razen tisto, kaj je vlasti regija, interesenta, ki bo to pripravljeni obdelati. Tik pred izdajo v tem tednu bo še občinski informator, tako da bo drugo tega tedna tudi na vseh gospodinstvih. Še mogoče informacije, tisto, kar ste na prejšnji seji sprožili, z Ranensko zdraviliščem smo se dogovorili za akcijsko ceno kopalnih kart za dvojurno kopanje. Za naše občane je to dvojurno kopanje cena 2 evra. Od teh 2 evrov bomo, to je od 18 do 20 ure začer, od teh 2 evrov bo polovico, kar je več kot 2 evra strošek, bo polovico plačala zdravilišče pokrilo, polovico bomo iz proračuna namenili pač te sredstva iz okviru tistega, kar smo že sprejeli za financiranje kopalnih kart. To bo akcija 3 mesecev, po tistem bomo videli, kar to se zgodilo, lahko bo nam še kaj zdravilišče pustiti ceno, za, da, bomo, da nam ne bo trebali iz proračuna prekrivati. To so kratke informacije, glede dela je stvari dosti več, bilo samo vseh stvari, da ne morem oziroma ni potrebno verjetno razlagati. Tako da jaz bi to točko dnevnega reda zaključil. Šli bi na četrto točko, to je obravnava in sprejem dnevnega reda. Dnevni red ste vsi dobili v pošti domov, tudi na elektronsko pošti ste imeli gore, tako da sprašujem, če, če ima kdo kako pripombo na dnevni red. Jasno, eno zadevo, da vse to točko dnevnega reda omaknemo danes, zaradi tega, ker ni pripravljena, tako bi morala biti, pa da bomo na naslednji seji obravnavali. Tako je bilo tudi dogovorjeno. To je sklep po soglasju, ko je spremembo statuta javnega zavoda za turizem in šport stranice. To bomo na naslednji seji imeli v obravnavi. Tako da brez te točke, če nim dovene druge pripombe, bi jaz dal na glasovanje ta dnevni red, ki ste ga dobili predstavljati. To je za taki dnevni red, poslušujemo. Vidim vsi kladovno iz zraka, hvala lepa, soglasno podrejeno. Pol preizemo na četveto točko dnevnega reda, vprašanje in pobude svetnic in svetnikov. Izvolite, beseda je vaša, kdo želi. Ja, izvolite. Hvala lepa za besedo. Moja prva pobuda se nanaša na okolico Mure. Poimenoval sem jo krožno pot po dveh državah, in sicer Radenci, Gornja Radgona, Bad Radkersburg, Petajnci, Radenci. Imamo delno urejeno pešpot, nekateri deli so malo slabši, nekateri malo boljši. Skratka, brez problema pridemo ob Muri po naši strani do Gornje Radgone. Tam prečkamo most in se lahko takoj za mostom spustimo na avstrijsko pot. Sprehod oziroma kolesarjenje po avstrijski strani nazaj ob Muri je lepo doživetje vse do takrat, dokler ne pridemo do table državna meja in stopimo v Slovenijo. Od tam pa do Petajnskega mosta manjka po moji oceni slabih 200 metrov, ki bi jih bilo potrebno očistiti. Sedaj je ta pot zaradi gostih dreves neprehodna, glede na dobro sodelovanje z občino Tišina, te župan prosim, če preneseš mojo pobudo tišinskemu županu, kajti z malo dobre volje bi lahko to krožno pot spravili življenje in verjamem, da bi se marsikateri občan oziroma turist podal peš oziroma s kolesom po tej poti. Obstaja pa tudi mogoče plan B in sicer nekakšen mostiček preko potoka Kučnica. To je prva pobuda in pa druga pobuda je, da bi se dalo v naslednji občinski informator, za tega sem že prepozen, tudi obvestilo o že sprejetem odloku in sicer odlok o urejanju javnih in drugih površin v občini Radenci. Začetek veljavnosti je bil 11.12.2012. 12. člen opredeljuje perečo problematiko in tudi višino globe. Ta je opredeljena v 25. členu, ki se predvideva za lastnike domačih živali, ki za svojimi ljubljenčki ne pobirajo iztrebkov in je teh na naših ulicah in pločnikih daleč preveč. Je pa verjetno po drugi strani res, da imamo tudi premalo košev, kjer bi se ti odpadki lahko odlagali.
Ta problem je bil izpostavljen že tudi na kinološkem društvu in tudi na odboru za šport in turizem. No, pa ne moremo vse metati v isti koš, niso vsi občani tako brezbrižni. Nekateri počistijo za sabo, spet drugi pa nažalost še ne. Kot turistična občina moramo vsi skupaj narediti tudi tukaj korak naprej, predvsem pa spremeniti zavest ljudi. Hvala lepa. Hvala lepa, predlogi so bili dobri. Izvolite. Podoblak. Hvala lepa za besedo. Imel bi en pobudo in pa dve vprašanje. Sicer prvo bi predlagal, da bi se v Radenci vrtecu ta parkirišče malo razširilo. Vem, da je finančna konstrukcija zaključena, pa bi mogoče za naslednja obdobja bilo to dobro o tem razmisliti, namreč iz varnostnega razloga, ne, ker zjutraj, ko vozijo starši in pa tudi dedek in babice, malo deco vrtec, je velik problem parkiranja. Ne? In to je lahko velika nevarnost. Parkirajo na pločnikih, parkirajo na cesti in bilo dobro, da se to malo poveča. Mogoče je to arhitekt pozabil, ali pa kdaj, ko še ni investicija zaključena, bi bilo dobro, da bi to tudi se nekako upoštevalo. Bi pa predlagal, da imamo dve ambulante, zdravstveno in pa za pediatra, da bi to te ambulante zmodernizirali, da bi ti naši vnukeci, kaj bi rekel, in pa naši mališani, bodoči strokovnjaki, imeli bili sodobno zdravljeni. Čeprav vrtec, kot se tudi vozim vnukico, dela zelo dobro, imajo dobro kvalitetno vzgojitec in pa tudi spoštovano dobro natelcu. Toliko v vrtcu. Drugo bi imel, bi se pridružil s podožupanom okrog kapele, to je res skrajni rok, da se ta stvar uredi, zdaj se že v Goricah reže. Je pa to druga stvar, ne, tudi glede socialne problematike, stanovanjske problematike, to je popolno problem, to je en kompleksni problem, kajti kapela je zaposlovala preteklosti do 80 delavcev. Ne. Danes pa vidimo, kak je nepar delavcev in gotovo. Ne. Zato bi pač, kaj druga največja firma, ne, poleg Radenske bi bilo dobro, da se tudi sodeluje občina z kapelo in če je možno tudi kako pomoč takšna in drugačiša pri ministrstvih ali kjekoli, da bi to okolje uredili, kajti smo kmetijsko, turistična občina in bi bilo lepo, da se tudi to ti vinogradi zopet dobijo nazaj tisto, kar so imeli. Za delavce in pa tudi ostalo bi pa trebalo tudi malo se pogovoriti, pa videti v smislu sodelovanja, da se ta problematika poskuša tudi bodoče rešiti. Tretje bi župan imel tudi za tebe vprašanje, oziroma prošnjo ali predlog, kakokoli, okrog Kofole, ki je zdaj prezela Radensko, ne, da bi tja stopil z določenim programom. Namreč vidimo, kakšen je naš proračun, da država, slišali smo, reže sredstva, ni in tako dalje. In bi poskušali se zdaj povezati s tem lastnikom takoj na začetku, ko pide, kot sem rekel, s programom in sicer od železnice pa od celo Boračevo treba to prevleko, treba je napraviti te pločnike, prevleko, potem obcestne noči, vodo, pa še tudi potegniti gorči se da do Šatovec in pa do Janžega vrha. Ne. Do zdaj je bil lastnik iz države, Laško. Vemo, kako je bilo z Laškom, ne bi govoril o tem, bi ti bil vrabo dve ure, ampak čisto na kratko, oni so dnevni skupiček zele, se razvijali na račun nas, delali nadvoze, podvoze, kulturne dvorane, športne dvorane in tako dalje, ne bom vsem govoril, mi pa smo tu osiromašili. Upam, da bo ta tuje države imel večji posluh in bi potrebno tudi še delovati v tej smeri, da ne bi nekega dne to izkoristili, ta lastnik, ne, pa to uničili, kar je te stroje, tak in pa o tem, kaj vem, pa to pa še nazadnje prodali.
da bi se predlagalo v tem smislu, ali bodo razširili proizvodnje, ali proizvodnje, bi rekel, nove proizvode, novo zaposlitev, skratka, to je cel kup problemov, ki bi bilo treba rešiti. Tudi to nuklearko treba videti, nekaj vemo, ker Laško ni hotelo tega podati, oni so hoteli celoti, to pa vemo, da ne gre, bi se segmentno prodajalo in bi tudi že lahko občina bila tudi naša uprava tudi v te nove stavbe. So pa še druge stvari od parka, okrog teh hiš in tako dalje, ki so v parku, bazeni in tako dalje in mislim, da bi tega lastnika trebalo, daj ne, jaz problematiko ne poznam, neka so dva lastnika, tudi ena iz Slovenije, je deležnik, to vas točno ne vem, pa vseeno, če že to je, ne, da bi potem to skoristili, smeli donacije ali tako ali drugače, da tudi Boračovčare bi mogli imeti iz te vode, kaj bo nemo rekel, kaj, trgovino, športne dvorane, kulturne dvorane, skratka, to bi moglo boneti v Boračovi. Samo, nažalost, ste videli, kam je to vse skupaj prišlo in tako dalje in tako dalje. Jaz nemo da o teh stvari, o sprih govoril, ne. Tako da bi res županči se gledal nekako poskušal se pogovoriti s temi lastniki, pa da bi z tega tudi nekaj iztržili. To je takoj treba na začetku takoj priti tja in takoj s temi stvarmi tudi te stvari izpostaviti. Toliko, bi jedan enkrat me, hvala lepa. Hvala lepa. Res sicer nisem rekel, da imamo novega snemalca oziroma firmo, ki snema naše seje. Kanal 3 je pač bil nekonkurenčen proti TV Ideji, tako da od za letošnjo leto imamo izbranega izvajalca TV Ideja. Še ima kdo kako vprašanje, če ne bi zaključil to točko dnevnega reda? Do? Tako, ne. Ah, ali, samo Boračevi TV Ideji da ne vidim. TV Ideji. Vidim. Ja ne vidim. Pozdravljeni vsi skupaj. Smo ne vem, če so to pobude ali... Lako nadaljujem. Mene pa zanima, če se je kaj razmišljalo o ureditvi prostora za mladino, pa če imate mogoče kaj kakšno lokacijo ali karkoli primerno, kje bi se lahko to uredilo? Prosim? A ja pravim, za prostor za mladino, če pač se razmišlja v toti smeri, kaj bi se kaj uredilo, ne? Ali zdravstveni dom je prosti, ne? Če bi se pač kakši pisarna ali kaj takega, no, ne vem, se treba razmisliti. Drugo kaj je, če smo razmišljali mogoče ga je kako obeležje dali za gospoda Koviča pa za gospoda Logarja, in kakšno spominsko, ne vem, karkoli, no, v parki ali ploščo ali karkoli, vem, če se kaj razmišljalo v toti smeri. Tretjo pa je, če se je razmišljalo o nakupi mogoče kakšnega kombija za potrebe pač totih društev športnih pa tega, ko bi se ali v okviru stiša ali pa pač kako občine same. To je to. Hvala. Hvala lepa. Še ima kdo kakšno vprašanje ali pobudo? Ne bi zaključil to točko dnevnega reda, pa bi prišli na 6. točko dnevnega reda. To je predlog sklepa imenovanja članov svetov javne zavode. Prosil je predsednika Vijaza Dejana Veriča, da to poročilo. Kaj so vaše predloge? Komisija za mandatno vprašanje, volitve in imenovanja je na svoji tretji redni seji obravnavala prejete predloge za imenovanje članov sveta zavoda, katerih ustanoviteljica je občina Radenci in članov sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Člani KMVVI soglasno predlagajo občinskemu svetu občine Radenci, da članom svetov zavodov mandat preteče z dnem prenehanja njihovega mandata. Od funkcije člana sveta zavoda Zdravstveni dom Gornja Radgona odstopa s 3.2.2015, torej na današnji dan, dosedanji član Janez Konrad, in odstopa svoj mandat naslednjemu, ki bo potrjen na seji občinskega sveta. Člani KMVVI soglasno predlagajo občinskemu svetu občine Radenci, da imenujejo člane svetov zavodov, katerih ustanoviteljica oziroma soustanoviteljica je občina Radenci in članov sveta za preventivno in vzgojo v cestnem prometu, kot sledi iz predlogov. V svet zavoda osnovna šola Gornja Radgona se predlaga Nikolaj Brus,
Kidričevo naselje 5, Radenci. Dejat, za vsakega bo vprašali, če ima kdo kako pripombo, pa glasovali. Tako je, no? No? Sprašujem, če ima kdo kakšen drugi predlog. Če ne bi predlagal, da glasujemo o predlogu PIAZ-a, ki so ga dali za Nikolaja Brusa, za svet zavoda, osnovna šola Gornja Radenca. Kdo je za? Kdo proti? Noberem proti. Za to glasno sprejeto. Hvala lepa. Naslednje. V svet zavoda osnovna šola Radenci se predlagajo Jožef Toplak, Boračeva 14C, Radenci, Erik Ivanuša, Ljutomerska cesta 25, Radenci in pa Vera Sever, Paričjak 2B, Radenci. Hvala lepa. Ima kdo kakšen drugačen predlog? Če ne predlagam sklep, v svet zavoda osnovna šola Radenci imenuje Jožef Toplak, Erik Ivanuša in Vera Sever. To je za takšen sklep? Je kdo proti? To glasno sprejeto, hvala lepa. Naslednja. V svet zavoda osnovna šola Kapela se predlagajo Simona Mlinarič, Anja Trstenjak in pa Janez Ivanuša. Hvala. Ima kdo kakšen drugačen predlog? Če ne predlagam, da glasujemo o sklepu, svet zavoda osnovna šola Kapela se imenujejo Simona Mlinarič, Anja Trstenjak in Janez Ivanuša. Kdo je za? Kdo proti? To glasno sprejeto, hvala lepa. Zlatko, ti si ne glasoval? Sam. Naprej. V svet zavoda knjižnica Gornja Radgona se predlaga Zlatko Mir. Predlagam sklep, v svet zavoda knjižnica Gornja Radgona se imenuje Zlatko Mir. To je za takšne sklep, skočujemo. To glasno bo prijeto. Hvala lepa. Naprej. V svet zavoda javni zavod za turizem in šport se predlagajo Dejan Berič, Erik Ivanuša, in pa Mojca Marović. Kako kakšen drugačen predlog? Če ne bi predlagal sklep za svet zavoda, javni zavod za turizem in šport, Radenci se imenujejo Dejan Berič, Erik Ivanuš in Mojca Marović. Kdo je za takšen sklep, da sujemo? Kdo proti? Noben, hvala lepa, soglasno sprejeto. V svet zavoda Vrtec Radenci, Radenski mehurčki se predlagajo Aleš Kavčič, Jožef Toplak in pa Davor iz Zamoda. Imam to kakšen drugačen predlog. Če ne predlagam sklep, svet zavoda Vrce Tranenci Ranači Mehurčki se imenuje Aleš Kavčič, je Toplak, Davor iz Zamoda. To je za takvi sklep, glasujemo. Aleš. In te je eden pridržal, ne? Ostali so za. Ok. V svet zavoda zdravstveni dom Gornja Radgona se predlaga Zlatko Mir. Ima kdo kakšen drugačen predlog? Če ne predlagam, da glasujem do sklepu v svet zavoda zdravstveni dom Gornja Radgona se imenuje Zlatko Mir. Če kdo proti, to glasno podrejeno, hvala lepa. V skupščino javnega podjetja Prlekija se predlagata Erik Ivanuša kot član in pa Davor iz Zamoda kot namestnik člana. Morda kakšen drugačen predlog? Če ne predlagam sklep, da skupščina javnega podjetja Pedagija se imenuje za Erik Ivanuška in Davor iz Zamoda. Kdo je za? Glasujemo. Vsi so dvignili roke, tako da so glasno potrjeno. Hvala lepa. V svet za preventivno vzgojo v cestnem prometu se predlagajo Kristijan Kučan, Jožef Toplak, Aleksandra Fifolk, Helena Hedžet, Nada Klemenčič, Boris Časar in pa Jože Veberič. Ima kdo kakšen drugačen predlog? Če ne bi predlagal sklep, da svet za preventivno vzgojo v cestnem prometu se imenuje Kristijan Kučan, Jožef Toplak, Aleksandra Fifolk, Helena Hedžet, Nada Klemenčič, Boris Časar, Jože Veberič, to je za takve sklep, glasujemo. Vidim, stika to ne zrako, tako da hvala lepa, vsi glasno potrjeno. In še en. Ene je proti, 13 za en proti, hvala lepa. V programski svet kabelske televizije se... Lahko razložim? Ja. Lahko
V programski svet kabelske televizije se predlaga Nikolaj Brus. Odlo kak je drugačen predlog? Če ni predlagan sklep, v programski svet kabelske televizije se imenuje Nikolaj Brus. To je zato takšen sklep. Lepo pozdravljeni. Ker je nastopil nov mandat občinskih članov občinskega sveta, občinskemu svetu predlagamo sklep o financiranju političnih strank v občini Radenci, s katerim se v bistvu določa financiranje političnih strank od potrditve mandatov članov občinskega sveta dalje, in sicer od 6. novembra 2014. Političnim strankam, ki so na volitvah, na lokalnih volitvah v letu 2014 dobile mandate v občinskem svetu občine Radenci, pripadajo tako sredstva iz občinskega proračuna, in sicer za to leto oziroma tudi za vsa prihodnja v tem letu v višini 0,2% sredstev. Višina sredstev, ki po tem sklepu pripadajo posamezni stranki iz proračuna občine Radenci za leto 2015, se določi tako, da se sredstva, oblikovana po prejšnji točki, torej v višini 0,2% sredstev, delijo s številom glasov volivcev, ki so jih dobile skupaj vse stranke iz tega sklepa, in sicer na volitev v občinski svet občine Radenci v letu 2014. Tako dobljeni znesek se pomnoži s številom glasov, ki jih je dobila posamezna stranka, in ta se s strankam nakazuje enkrat letno do konca meseca julija za tekoče leto. Občinskemu svetu torej predlagamo sprejem tega sklepa v predlagani vsebine. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Ima kdo kakšno vprašanje? Hvala za besedo. Ja, hvala za besedo. Zdaj, ko sem že slišal mojih kolegov, kolegic iz klopi, to sem isto jaz mislil se postaviti vprašanje, kaj pa liste, ne? Ker liste imajo tudi določene stroške in mislim, nismo v enakopravnem položaju in bilo tudi vredno, če bi tudi liste kaj dobili. Nekaj je nas je, ki smo kandidirali na listah in bilo pošteno in bi rekel tudi drugače, kulturno, da bi tudi k liste kakšna sredstva, ki so tudi porabila velika sredstva. No. Toliko dajem v razpravo. Hvala. Okay, hvala. Jasno vaš odgovor. Zdaj, financiranje politične stranke je v bistvu domeni lokalne skupnosti, kar se pravi, kot tudi sama višina določenja teh sredstev z sklepom pa je vsekakor bilo oblikovano, da je ta, da v bistvu to pripada samo političnim strankam. Torej ne listam, ki niso opredeljene kot politične stranke. Zakon določa zgornjo mejo, samo malo. Zakon o političnih strankah pravi, da pristojni organ občine se sklepom o financiranju strank določi, da stranka, ki je kandidirala kandidate oziroma kandidate na zadnjih volitvah za občinski svet, dobi sredstva iz proračuna lokalne skupnosti sorazmerno število glasov volivcev, ki jih je dobila na volitvah. In zakon določa tudi zgornjo mejo, koliko lahko občina tem političnim strankam v bistvu nameni sredstva, to je 0,6% sredstva. Ampak kaj je lista pa stranka? Kaj je razlika? Ja, zakon govori o političnih, o strankah, ne o listah. Obrazložitev je čisto enostavna. Volilni račun, ki ga mora zapreti po volitvah, kam se naj sredstva za vračilo, za volitve, na kateri račun se naj vrača sredstva. Ne mogoče, če je lista.
stranke pa imajo svoje poslovne račune in se sredstva napozujejo na stranke na račune. Ja, res je s tem, da imajo tudi politične stranke za namen volite odprte posebne račune. Tudi tisti se zaprejo. Ja. Stranka pa ima svoj osnovni račun, na katerega se potem nakažejo sredstva, če seveda stranka to zahteva, ne? Pa ima za to predložene račune. Samo ga može zapreti, po končani volitev, kam pa ti ne sredstva Ni upravičeno. Čudež da razlago. Lako ne predvideva plačila drugih, kot tisti, ki ima registrirana zlanka, to je odprtim računom pred volitva in pa. Je to osnovno vprašanje, občinski svet občine Radenci, prejme sklep o financiranju politične stranke občine Radenci. To je za tak, kjer glasujemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 za, kdo je proti? Ostali državni. Ok, hvala lepa. Preidemo na naslednjo točko dnevnega reda, to je točka 8. Sklep o delni povrnitvi, poslušajte, prosim, sklep o delni povrnitvi stroškov volilne kampanje za volitve, ki bodo v občini Radenci potekale 1. 2. oziroma, ki so potekale 1. 2. 2015, bilo prej na volitve. Jasno prosim, da daš predlog oziroma razložiš. Hvala. Na podlagi 28. člena zakona o volilni in referendumski kampanji ter 16. člena statuta občine Radenci občinskemu svetu predlagamo v sprejem sklep o delni povrnitvi stroškov volilne kampanje za volitve, ki so že potekale v občini Radenci 1. 2. 2015. S tem sklepom se torej določijo tako upravičenci kot tudi kriteriji za delno povrnitev stroškov volilne kampanje za dne 1. 2. 2015, ko so torej potekale volitve. Stroški volilne kampanje za volitve občinski svet ne smejo preseči zneskov, ki jih določa ta sklep, sicer pa organizatorji volilne kampanje, ki so jim pripadli mandati za člane občinskega sveta, imajo pravico do povrnitve stroškov volilne kampanje v višini 0,33 evra za dobljeni glas, pri čemer skupni znesek povrnjenih stroškov ne sme preseči zneska porabljenih sredstev, razvidnega izporočila občinskemu svetu in pa računskemu sodišču. Organizatorji volilne kampanje za volitve v občinski svet se pa na njegovo zahtevo povrnejo stroški volilne kampanje iz proračuna občine Radenci, tako kot je to praksa 30. dan v predložitvi poročila. Poročilo pa mora biti predloženo tako občinskemu svetu, kot tudi računskemu sodišču. V bistvu se ta sklep bistveno ne razlikuje od tistega, ki smo sprejemali pred lokalnimi volitvami 2014. Takrat smo še imeli seveda zraven povrnitev stroškov kampanje za župana, občinski svet pa je v enakem znesku, kot je bil torej v prejšnji runde. Ni cela 33. Ja, tega pa dobijo tukaj odvisno od števila dobljenih glasov, ne? Tako od uspeha v bistvu na volitvah. Dobro. Ok, ima bilo kako vprašanje? Če ne bi prebral sklep, občinski svet občine Radenci sprejme sklep o delni povrnitvi stroškov volilne kampanje za volitve, ki so v občini Radenci potekale 1. 2. 2014. Kdo je za tak sklep, glasujemo? Soglasno sprejeto, vsi so se dvignili kartone. Hvala lepa. Preidemo na naslednjo 9. točko dnevnega reda. To je predlog sklepa o določitvi cen vojnovarstvenih programov v javnih vrtcih na območju občine Radenci. Ali Radenci, pardon. Prosim, bi ravnateljstvo, da razloži, gradivo ste dobili vsi domov. Lep pozdrav vsem skupaj tudi z moje strani. V šolskem letu 2014-2015 smo z delom pričeli v 13 oddelkih.
Tako so otroci vključeni v 5 oddelkov prvega starostnega obdobja in pa 7 oddelkov drugega starostnega obdobja. Pri pripravi ekonomske cene programov smo upoštevali pravilnik o metodologiji za oblikovanje cen programov v vrtcih, ki izvajajo javno službo. Prispevek staršev k ekonomski ceni je pa potem izračunan na podlagi pravilnika o plačilih staršev za programe vrtcih ter podatke, ki jih vrtcu posredujejo starši. Kot elementi za oblikovanje cen programov se upoštevajo stroški dela, to je po 5. členu pravilnika, ki se obračunajo za število zaposlenih, potrebni za izvajanje programov v skladu s predpisanimi normativi. Stroški dela vključujejo plače, obvezne prispevke delodajalca, davek na plače in druge stroške dela, kot so regres za letni dopust, povračila stroškov prehrane med delom, povračila stroškov prevoza na delo, jubilejne nagrade, solidarnostne pomoči v skladu z zakoni, kolektivno pogodbo in pa drugimi predpisi za opravljene dejavnosti predšolske vzgoje. Vsi ti skupni stroški dela znašajo 67.198,22 evra. Naslednji element so stroški materiala in pa storitev. To določa 6. člen pravilnika. To so stroški, ki so za nabavljeni material in pa za opravljene storitve, ki jih pa delimo v 3 sklope. To so funkcionalni stroški objektov za ogrevanje, kurjava, potem dimnikarske storitve, elektrika, plin, voda, komunalne storitve, nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, čiščenje prostorov, tekoče vzdrževanje prostorov in opreme, zavarovalne premije, varovanje objektov, potem vzdrževanje in pa uporaba vozila. Pod drugo točko materiala in pa storitev spadajo funkcionalni stroški osnovne dejavnosti in pa pod tretjo točko drugi namenski stroški, kar v skupnem znesku znese 6.653,69 evra. Kot tretji element, ki se upošteva pri pripravi ekonomske cene, so stroški živil. To je 7. člen pravilnika. Za otroke se pri izračunu cene določijo na podlagi števila obrokov, ki jih vrtec zagotavlja na otroka v posameznem programu in znesejo 4.298,40 evra. Za izračun ekonomske cene znašajo skupno, torej stroški 78.150,31 evra. Na podlagi načrtovanih povprečnih mesečnih stroškov za tekoče leto oziroma teh elementov za oblikovanje cen, se potem cena programa izračuna tako, da se stroški dela za vzgojitelje in pomočnike vzgojiteljev izračunajo posebej za programe v istovrstnih oddelkih in pa delijo številom otrok, ki je določeno kot najvišje za normativ za oblikovanje posamezne vrste oddelka. K tem stroškom se prištejejo tudi stroški dela za delavce, ki ne delajo neposredno v oddelkih, potem stroški materiala in storitev ter stroški živil, ki se razdelijo na število otrok v vseh oddelkih vrtca. Med elemente, ki ne sodijo v pripravo za ekonomsko ceno, pa so stroški za investicijsko vzdrževanje in investicije, ki jih vrtcem zagotavlja lokalna skupnost in vsi drugi stroški, ki niso neposredno povezani z izvajanjem programov. Po teh stroških in teh zneskih, ki sem jih naštela, je predlog nove ekonomske cene 436,96 evra za prvo starostno obdobje. Zdaj veljavna ekonomska cena za prvo starostno obdobje je 435,97 evra, kar pomeni, da je v prvem starostnem obdobju predlog ekonomske cene za 99 centov višji. Za drugo starostno obdobje pa znaša 371,74 evra, zdajšnja ekonomska cena je 373,42 evra in se zmanjša za 1,68 evra. Glede na ta izračun, ki sem ga zdaj predstavila, vrtec predlaga, da ostane ekonomska cena nespremenjena. Hvala. Odpiram razpravo. Čuli ste, predlog je, da se cena zviša, a da se ne spremeni.
Za oba razreda. Za oba ostane isto. Ja, ostane to, ja. Ja. Da ostane isto, kot je bila veljavna cena 435,97 in 373,22. Odpiram razpravo. Kot glas pomir, izvolite. Lep dober dan, hvala za besedo. Na prvi ali na drugi seji odbora za finance smo se pogovarjali o tem, na kak način seveda znižati stroške generalno, zato ker je pač finančna ocena proračuna takšna, kakšna je, kar bomo kasneje tudi obravnavali. In bila je med drugim dana naloga, mislim, da je gospa ravnateljica že to dobila, da se pripravi ocena zaprtja vrteca na Jaževem vrhu. Namreč, vemo, da ta zgodba na Jaževem vrhu sicer ima že neko zgodovino, ampak glede na to, da imamo zdaj v Radencih lep novi vrtec in da je potrebno racionalizirati poslovanje na celi črti, smo se seveda odločili, da bi skušali dobiti informacije o tem, kaj to pravzaprav pomeni in kakšni so ti stroški. In me v tem kontekstu zanima samo to, ali je bo to kakorkoli kasneje vplivalo tudi na ceno. Namreč, zdaj sprejemamo ceno za leto 2015. Bilo bi zanimivo videti, če bi se s tem, ko bi se pač, ko bi enkrat prišlo, zdaj ali bo to s 1.9.2015, zaprtja vrtca, se pravi, imam 4 mesece do konca leta, kaj to stroškovno pomeni in kakšno bi potem bila posledica oblikovanja cene, končne cene, ekonomske cene za vrtec. Hvala. Hvala lepa. Jaz dejansko se izračunamo, da pripravite v tekom tega šolskega leta, tako da smo nekoliko leta, da se vidimo, bolj to bomo šutili na vsej občinskega cela, pripravljeno za grad gradivo, da bi šlo glavno. No, jaz bi samo rekla, da smo dobili v sredini meseca januarja, da pripravimo elaborat. To pripravljamo, tako da konec tega tedna, če pa ne konec tega tedna, pa v začetku drugega tedna, sigurno bo to pripravljeno in bo tudi posredovano naprej. S tem, da bomo takrat tudi vedeli, kaj to pomeni, ali se bi v primeru, da se tam enota zapre, ali se ekonomska cena potem tudi znižuje ali ne. To bomo takrat, ko bomo to preračunali, tudi najbolj znali, ne? Ja, hvala lepa. Če kdo pa vprašanje? Ne bi pravilal sklep. Občinski svet občine Radenci sprejme sklep o določitvi cen vzgojno-varstvenih programov v javni vrtci na območju občine Radenci. To je za taki sklep, da se vemo. Soglasno sprejeto. Cena ostane enaka, kot je bilo. Ok, hvala lepa. Preidemo na naslednjo točko dnevnega reda. Ravnatelj se lahko počaka, se te lahko nas posluša, zato ga seja je odpreta za javnost. Predlog sklepa o sofinanciranju ureditve prostorov za radio amaterije. Jasna, Moštira, Dorbla, za kaj se gre? Hvala za besedo. V naši občini deluje Radio Klub Radenska kot humanitarna organizacija, ki deluje na področju varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami, ker uresničujejo naloge, ki so v javnem interesu in so seveda tudi predpisane z zakonom o varstvu pred naravnimi in drugimi nesrečami. Radio Amaterji so po ustanovitvi iskali lokacijo, primerno za tekmovanja in pa tudi primerno za repetitor, ki bo pokrival dovolj veliko področje za njihove potrebe, prav tako pa tudi za potrebe civilne zaščite in pa drugih večjih prireditev. Po dolgotrajnem iskanju so tako našli primerno lokacijo v Zgornjem Kocijanu 9, katero so najeli in si tam tudi postavili kontejner te antenske sisteme. Po izgubi prostorov v Radencih je namreč tudi s pomočjo občine Radenci in s pomočjo donatorjev uspelo navedeno lokacijo tudi kupiti. In navedeno lokacijo temeljito sanirajo, predvsem pa so vložili ogromno lastnega dela.
V letu 2014 so iz proračuna občine Radenci prijeli 1000 evrov, katera so porabili za ureditev elektropriklopa. Urediti pa morajo še odvod meteorne vode iz žlebov in poravnati teren. Z zadnje strani zgradbe bi radi postavili manjšo leseno lopo, v katero bi lahko shranili nekaj drv za kurjavo in kosilnico. Na zgradbi pa je potrebno popraviti še temelje, izvesti hidroizolacijo in pa tudi narediti fasado. Vsled navedenega prosijo za finančna sredstva v višini 900 evrov. Celotna zadeva pa se nahaja na lokaciji nepremičnine 591/3, katastrska občina 202 Kapelski vrh, stavba številka 277. Hvala. Hvala lepa. Gre dejansko v proračun, imamo 900 evrov pripravljeno za to namenjeni, vendar moramo sprejeti sklep, da pač lahko pravimo in tudi ta sredstva namenjena. Imam kdo kakšno vprašanje? Če ne, bi prebral sklep. Sklep se glasi, občinski svet občine Radenci soglaša, da se sofinanciranje ureditve prostorov za radio kljub Radenska radio materije. Kdo je za tak sklep, glasujemo? Vlatko? Vsi kartoni so bili tako, tako da je soglasno sprejete. Hvala lepa, pridemo na naslednjo točko dnevnega reda. To je pravilnik, to je točka 11, to je poslovnik občinskega sveta občine Radenci v drugem branju. Jasna, prosim. Hvala. Občinska uprava občine Radenci je pripravila predlog poslovnika občinskega sveta občine Radenci. Pravna podlaga za sprejem poslovnika pa je 29. in 36. člen zakona o lokalni samoupravi ter 16. člen statuta občine Radenci. Občinski svet občine Radenci je predlog novega poslovnika že obravnaval v prvi obravnavi na drugi redni seji občinskega sveta, ki je potekala 18. decembra 2014. Na podani predlog v prvi obravnavi ni bilo podanih nobenih pripomb. Predloženim poslovnikom želimo dopolniti predvsem uresničevanje pravic in pa dolžnosti članov in pa članic občinskega sveta, način dela sveta, razmerje do drugih organov občine ter tudi druga vprašanja, ki so pomembna za delo občinskega sveta. Že zadnjič smo tudi omenili, da smo vključili dnevni red konstitutivne seje in da so bile torej nekatere zadeve dodane. Tudi statutarno-pravna komisija je obravnavala predlog poslovnika v drugem branju. Ogromno truda in ogromno dela je bilo vloženega, vendar sprememb med prvim in drugim branjem nekih bistvenih razen majhnih tiskarskih škratov ali pa bolj logičnih povezav, logičnih sestav stavkov v bistvu ni bilo vnešenih. Zato občinskemu svetu predlagamo, da sprejme poslovnik občinskega sveta občine Radenci v predlagani vsebini v drugem branju. Hvala. Hvala lepa, predsednika, bi prosil za pravne komisije, Janez Kongar. Hvala za besedo. Želel bi izpostaviti to, kar je Jasna tudi že povedala. Dejansko je statutarno-pravna komisija k obravnavi poslovnika pristopila izredno resno, zato ker se je zavedala, da je poslovnik v bistvu drugi najpomembnejši akt ali pa dokument občine oziroma lokalne skupnosti. Še toliko bolj pozorno zaradi tega, ker res, da smo imeli prvo branje na predhodni seji, ampak če se spomnite, glede na to, da je bil kratek čas in da odbori še vsi niso bili konstituirani, predhodne obravnave ni bilo in tako tudi razprave na prejšnji seji ni bilo. Komisija si je prizadevala, da bi dejansko poslovnik bil usklajen z veljavno zakonodajo, da sicer ne vpisujemo v poslovnik tistega, kar je nekje zapisano v zakonu, o čemer smo se v prejšnjem mandatu že nekajkrat pogovarjali. Smo pa želeli, glede na izkušnje iz preteklega mandata, nekatere stvari zapisati dovolj jasno in toliko jasno in dorečeno, da vsakemu tistemu uporabniku, ki bo poslovnik v času mandata, trajanja mandata pač uporabljal, da mu bo vsako določilo dovolj jasno. Jaz upam, da smo v tem uspeli. Po seji smo ta dopolnjen predlog
za drugo branje, vam naknadno tudi poslali domov. Jaz upam, da ste si ga pogledali in primerjavo naredili z predhodnim, torej z osnutkom poslovnika. In statutarna pravna komisija glede na to seveda predlaga, da v tej vsebini, kot je bila zdaj naknadno predlagana, da ga tudi potrdimo. Hvala. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Hvala lepa za besedo. Vprašanje. Zdaj v poslovniku se tega nisem tako bral podrobno, ampak prejšnjega sem pobral, da me treba korigirati. Napisano je predsedujoči, ne, se pravi župan. Enkrat, ne vem, malo me to moti, če je župan, je župan, predsedujoči pa tam nekje piše, da lahko župan določi podžupana, da vodi sejo ali pa najstarejšega člana, ne, ti si bi bil predsedujoči. Zdaj pa župan, če je župan, je eno, predsedujoči pa je zopet drugo. Zdaj ne vem, če to zdaj upoštevano ali ni. Jaz predlagam, da tako ostane, če je župan, vodi sejo, je župan, ne pa predsedujoči. To. Če pa nekdo drugi vodi sejo, pa je predsedujoči, ne najstarejši član, ali pa vodi sejo podžupan. Hvala lepa, toliko samo. Hvala lepa. Jaz mislim, da je to, če je predsedujoči, ali je župan, če pa ne pa župan, pač določi podžupana, če pa ne podžupana, pa najstarejši. To pa imamo obrazloženo že v tamem statutu, tako da mislim, da tega je tudi tako redi, predsedujoči. Ok, če ni drugi. Hvala lepa za besedo. Jaz imam vprašanje. Ja, se pravi, 12. člen imenovanje statutarne pravne komisije. Tu nič ne piše, kako se imenuje. Mislim, piše, da imenuje občinski svet. Vemo pa, da smo imeli vse težave, kjer smo imeli tajno glasovanje. Včasih so se to dogovorile politične stranke med sabo, tako da nič ni tu določenega, napisanega. Se pravi, ni pravila napisanega. Pravila. Hvala lepa. Ja, hvala lepa za vprašanje. Mislim, da je tu jasno, predloga lahko dajo politične stranke, ki se politične stranke uskladijo, to je dosti lažje, ne? Da se odnamo pravno komisijo. Glasujejo, da pa občinski svet pa imenuje. Ne? Tako da mislim, da tu ni nobene dileme. Ne? Predloga lahko dajo vsi, ne? Odločajo pa občinski svet. Ne? Te tako smo imeli. Ne? Da smo imeli glasovanje, tajno se zbira. Lahko bi bilo imenovanje, mi pa smo praktično imeli na neki način volitve, zato ker je bilo predlogov več, kot je lahko članov. Po statute pa smo pač mislili, da smo demokratično stvari popravili. Ne, jaz se vedno mislim, da bi je bilo takrat glasovanje nepravilno, zato ker bi se mogli okrožiti 5 glasov, ne pa mi se okrožili enega, pa dva ali pa 3. Molim, no, to je za vami že okay, samo drugič. Ne, smo komisiji, da je pač ugotovila tako rezultate, pa vidite, kaj je problem. Ok, hvala lepa. Še kdo kako, če ne bi prebral sklep, občinski svet občine Radenci sprejme poslovnik občinskega sveta občine Radenci drugih obravnavi. Kdo je za tako sklep, da glasujemo? Vidim, da so vsi kardone zraka. Hvala lepa, soglasno prijeto. Prejdemo na 12. točko dnevnega reda, pravilnik o elektronskem poslovanju občinskega sveta občine Radenci. Jasna, prosim za tolmačenje. Hvala. Ker je občinski svet občine Radenci pričel poslovati s prenosnimi računalniki, je potrebno seveda sprejeti tudi pravila tega elektronskega poslovanja občinskega sveta, nadzornega odbora kot tudi drugih delovnih teles. Pravilnik tako govori o elektronskem sklicevanju sej, o izjemah pri elektronskem sklicevanju, potem zagotavljanje gradiva v elektronski obliki, programih, elektronskih naslovih članov občinskega sveta, nadzornega odbora ter tudi svojih drugih delovnih teles. Sam pravilnik on je torej bil poslan z gradivom, tako da natančnejše vsebine ne bi povzemala. Predlagam pa občinskemu svetu občine Radenci, da sprejme pravilnik o elektronskem poslovanju občinskega sveta občine Radenci, je pa to enofazni postopek. Hvala. Hvala lepa. Statutarna pravna komisija je pregledala pravilnik, da ni obravnavala. Je kdo drugi?
Če ne, odpiram razpravo. Ima kdo kakšno vprašanje? Če ne, odpiram razpravo, pa predlagam sklep. Občinski svet občine Radec sprejme pravilnik o elektronskem poslovanju občinskega sveta občine Radec v predlagani obliki. Kdo je za taki sklep? Vidim, vsi kartoni zraka, hvala lepa, soglasno potrjeno. Prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda, pravilnik o plačah in drugih prejemkih občinskih funkcionarjev, članov delovnih teles občinskega sveta, nadzornega odbora in članov drugih organov po povračilu stroškov. Jasna, prosim za tolmačenje. Hvala. S pravilnikom o plačah in drugih prejemkih občinskih funkcionarjev, članov delovnih teles občinskega sveta, nadzornega odbora in članov drugih organov in upravičilo stroškov, se z namenom stabilizacije javnih financ začasno omejuje rast določenih izdatkov občinskega proračuna na način, da se zmanjšuje višina plač, sejnin in pa drugih prejemkov občinskih funkcionarjev, članov delovnih teles občinskega sveta, nadzornega odbora in pa članov drugih organov in ob povračilu stroškov predlaganih vsebini. In sicer na podlagi navedenega se tako predlaga zmanjšanje v višini 15% osnove za obračunavanje sejnin, nagrad in pa drugih prejemkov. Z izjemo, ki jo bom navedla v nadaljevanju, kjer je znižanje malo više kot 15%. Prav tako je bila potrebna ureditev torej tistih področij, ki doslej s pravilnikom ali niso bila urejena, kot recimo na primer določitev višine nagrade oziroma sejnine za korespondenčno oziroma dopisno sejo, ter oblikovanje pravilnega načina določanja nagrad vezanih na težavnost nadzora nadzornega odbora. Upoštevali smo tudi priporočilo Inštituta za javno finančno pravo, da pri nagrajevanju članov nadzornih odborov namreč za opravljeno delo poleg udeležbe na sejah upoštevajo tudi število opravljenih zahtevnih, manj zahtevnih in pa nezahtevnih nadzorov. In zaradi tega se tako spremenil oziroma tudi predlagala sprememba tega 8. člena pravilnika, kjer se torej opredeljuje, kakšen znesek pripada članom nadzornega odbora v primeru pregledov, ki so zahtevni, torej bolj zahtevni in pa manj zahtevni. Vsekakor ima ta pravilnik posledice. Posledice ima v smislu zmanjšanja za 15%. Bil pa je obravnavan tudi na seji statutarno-pravne komisije, ki je potekala 26. januarja in predlog, kot ga je podala statutarno-pravna komisija, je bil poslan tudi vsem članom občinskega sveta, v spremenjeni, predlagani spremenjeni vsebini. Namreč predlog statutarno-pravne komisije se nanaša na 6. člen predmetnega pravilnika, pardon, 8. člen predmetnega pravilnika. Če ga pogledamo v drugem odstavku 8. člena, se je definiralo, da nagrada pripada do opredeljenih procentov, se pravi do 20% plače, do 12% oziroma do 8%. Prav tako je bil dodan tretji odstavek 8. člena, ki pravi takole. Plačilo za opravljanje funkcije člana nadzornega odbora je sejnina za udeležbo na seji nadzornega odbora in nagrada za opravljeni nadzor. Letni znesek sejnin in pa plačil nagrad nadzorov, ki se izplača posameznemu članu nadzornega odbora, pa ne sme presegati 7,5% letne plače župana oziroma višine določene s sprejetimi zakonskimi določili. Prav tako je prišlo do spremembe v 10. členu predmetnega pravilnika, kjer se je v prvem odstavku znižala višina mesečne nagrade za predsednika krajevne skupnosti iz 4,25 na 3,88% in pa v drugem odstavku 10. člena se predlaga vsebina, kot se glasi, člani sveta krajevne skupnosti, razen predsednika krajevne skupnosti, imajo pravico do sejnine, ki se splača za udeležbo na seji v višini 1,26% plače župane. Torej, zdaj sem vam v bistvu navedla predlog, ki vam je bil prvotno poslan in tudi kasneje predlog statutarno-pravne komisije, ki zajema določene spremembe in torej dajem oziroma predlagam sprejem predmetnega pravilnika. Hvala. Hvala lepa. Ne bi bil prosto predsednika statutarno-pravne komisije, da poda poročila. Hvala še enkrat za besedo.
Torej, tudi ta pravilnik, glede na to, da se nanaša na odhodke iz proračuna, je statutarno upravna komisija temeljito obdelala. Vsem vam je znano, da smo v proračunu šli v poprečju 10% navzdol pri izdatkih. Pri naših seninah, pri seninah torej svetnikov in seninah odborov in tako naprej, smo šli 15% navzdol. In se nam ni zdelo primerno, da bi pa na drugi strani nadzorni odbor si višal stroške. Torej, višal stroške nad tistim, kar so imeli že do sedaj. Splošna omejitev je, da naše senine ne morejo na letnem nivoju presegati 7,5% županove plače oziroma njegovih prejemkov. In naše stališče na komisiji je bilo tudi takšno, da tudi nadzorni odbor deli našo usodo, zato smo zapisali, da predlagamo, da tudi njih, mi za njih ne pišemo, kako si naj program nastavijo, koliko nadzorov naj imajo, koliko naj kateri nadzor bo vrednoten, ampak v skupni kvoti na posameznika naj ne bi presegali 7,5% oziroma naj imajo omejitev tako, kot jo imamo mi vsi skupaj. To je bistvo tega našega popravka in predloga, ki ste ga tudi dobili domov na računalnike in statutarna pravna komisija seveda predlaga, da takšen predlog paš danes tudi potrdimo. Hvala. Hvala lepa. Piram razpravo. To ima takšno vprašanje. Pripombe. Lahko miri, dobro. Ja, hvala lepa. Jaz imam pomislek, v bistvu, ne. Zdaj, to, kar je zdaj predsednik statutarno pravne komisije povedal, se načeloma s tem strinjam, ker obstaja neka varovalka, ki omejuje tiste organe, ki lahko samostojno odločajo o tem, kolikrat se bodo sestajali in na kakšen način. Ampak, če pa gledamo, da je zdaj v bistvu pozicija nadzornega odbora v smislu finančne zgodbe, ne, enako pozicionirana, kot je pozicija občinskega svetnika v finančnem smislu. Zdaj, glede na to, da je, dobro, župan je direktno voljeni, člani občinskega sveta smo pač voljeni, zdaj pač imamo v občini Radenci proporcionalni volilni sistem in smo na ta način izvoljeni, zdaj tudi, če bi bili direktno, kar je bilo zdaj v tem drugem krogu, ampak smo voljeni oziroma smo izvoljeni. Medtem ko pa člani nadzornega odbora so pa imenovani, se pravi na predlog ali političnih strank ali posameznikov in zdaj v tem primeru je ta pozicija na nek način v finančnem smislu enaka. Res je, da so omejeni, ne glede na to, kakšno imajo število seji, več kot toliko enostavno ne morejo dobiti. Ne? Ampak, če pa gledamo enačenje nadzornega odbora pa za člane občinskega sveta, ker je občinski svet pa najvišji organ v občini Radenci, ne? Je pa pozicija na ta način v tem finančnem smislu na nek način enaka. Ne vem, če je to glih prav. Jaz sicer načeloma nimam nič proti, ampak mislim pa, da vseeno, da je pozicija, ki je voljena in pozicija, ki je imenovana, nima enakega statusa. Hvala lepa. Hvala lepa. Razmišljanje je sicer vredno, vendar imajo to možnost, to skoristiti maksimalno. No, to je pomislek. To je maksimalno, ne je to določeno, da lahko toliko, ne, ampak da lahko to toliko skoristijo. Je pa dejansko odvisno od dela njihovega, ki je na neki načini način tudi mogoče potrebno opraviti. Res pa je, da občinski svet imenuje nadzorni odbor. Imaš ti kako tolmačenje? Jaz pa gledajte. Še kdo kako vprašanje ali pa razmislek, ki ga je dal Zlatko, povejte. Imaš kakšen konkreten predlog, Zlatko, koliko? Ja, ne vem, zdaj, bilo je
Ne vem, če sicer res. Dobil sem informacijo, da so na prvi seji nadzorni odbor je pripravljal program. Ne? In v tem programu bi poleg seveda tega finančnega dela, kar se tiče njihovega plačila za njihovo delo, jaz sicer pravim, če je delo dobro, korektno narejto, ok, ampak zdaj smo nekako enako. Ne? Nadzorni odbor pa člani občinskega sveta smo v isti poziciji. Ampak če jaz dobro poznam, mislim, če sem dobro informiran v zvezi z programom, imajo v tem programu notri tudi one razna izobraževanja in ne vem kaj vse drugega. Ne? Člani občinskega sveta tega nimamo. In če bo ta program njihov na ta način potrjen, poleg tega, da bodo seveda imeli pravico do plačila v letnem znesku 7, pa nekaj procentov županove plače, plus ta del, potem je zgodba že malo drugačna. Jaz mislim, da bi bilo mogoče pametno v tem delu ta predlog omejiti tudi v smislu izobraževanja, kar se tega tiče. Ne? Ker potem ta zgodba preseže ta znesek. Ne vem, za razmislek, dajte še drugi povedati. Razprava je odprta. Je pa res, da omejeni pa je znesek v proračunu, mislim, da na višini 4,5 tisoč evrov za delo nadzornega odbora. Je pač, zgodilo pa se je, da je nadzorni odbor porabil več sredstev, oziroma rabil več sredstev, da smo pol v rebalansu mogli potrebovati više oziroma. Niko je dvoril. Predlagam, da ta znesek izobraževanja gre v ta del porabe in je to neka vsota, ki se sme porabiti, ki je že pripravljena. Se pravi, izobraževanje spada k tistemu delu in se sešteje kot poraba. Toliko. Hvala. Še kdo? Ne, bi zaključil razpravo. Predlogi so bili, o predlogi bote glasovali. Konkretno glasno ni dal predloga za višino, je pa, imamo pa v tem pravilniku notri, da ne sme presegati 7,5%. Dodatno je Niko Brus rekel, da z vsem izobraževanjem pa vsem te ne sme presegati 7,5%. Koliko je predvideno v proračunu? Programa nima. Maja. Ja, samo je na višini 15 tisoč evrov manj na program. Na 4,5 tisoč je program. Mislim, da je to je dejansko potrebno za njihovo normalno delo, za vse je. Ni pa več sredstev za njihovo dodatno izobraževanje, za potovanje. Rečemo, da tu se dopolni, da vsi stroški ne smejo presegati te 7,5%, ki ti niko predlaga. Oživno je plače. Šine sredstev, ki so predvidene. Županovi prejemkov? Po 700, to je na letni rovni. Če se pa tu ne presegnajo, če tu presegajo, tu niže ne presegajo. To je 5 her, čak. Ja, to je nekaj, kaj smo še najbolj skozi. Ja, 1600 evrov smo za lansko leto dobili za sejnine, pa za odbore, poprečno. Oni pa 2700 bi potem tako dobili. Vsi skupaj van, ampak? Ne. Ne, to je maksimalno, to je gore na cipo. Pa maksimalno. Če 4,5 proračuna podeljena s tem. To je reč, ne znam, če in da bo rekel, da zato bo sredino, ne, to 300 evrov bruto, po predmet, za tem da še je proračun, tam je 20%. Ja, to je smo rečeli, nekaj 600 evrov. Če je to 5 delov, ne mogoče da prida do 2700 evrov. Da. A vse? Vete, v proračunu imamo omejitev na 4,5 tisoč evrov.
skupnega zneska. Lahko skupnega zneska, to je maksimalni znesek, ki ga lahko zgodne dostojite. Mislim, kaj je naloga občinskega sveta, kaj... Predlagam, da v tej obliki sprejemam svet. Ne? Janez, ti si to nekaj. Ja, predsednik, ti Statutarno upravna komisija seveda ni razmišljala o tem, da bi oni kar tako lahko ta znesek zapravili. Mi smo jih hteli samo limitirati v določenem meri. Jaz se strinjam to, kar je Zlatko rekel. Ne. Nekje neke meje morajo biti. Zdaj, kateri organ je več vreden, kateri je manj vreden, mi se gli ravno v to nismo spuščali, ampak glede na to, kakšne so bile njihove zahteve, smo bili prisiljeni nekaj povedati in neki limit postaviti. Pričakovali pa seveda smo, da boste danes tudi ostali razpravljali in potem rekli tudi še te dodatne omejitve, o katerih se danes pogovarjamo in katere bomo mi tudi člani statutarno upravne komisije seveda podprli. Hvala. Jaz bi še samo glede uredniškega odbora za glasnik. Zdaj, glavni urednik dobi 3,88%, tehnični urednik 2,47%, 1,76% dobi član tega odbora. Jaz mislim, da je to apsolutno preveč. Ne vem, da smo mi delali glasnike, glavni urednik, tehnični urednik, 3,88% sigurno zmanjšati na 2,47% za tehnični urednik, urednika pa 2,47% na 2,01% za člana, se mi pa zdi ok. To se pravi, znesek v proračuni je znesek, ki ga oni lahko v določenem proračunskem letu porabijo. Nadzorni odbor je pripravil program dela, katerega so vrednotili na 4500 evrov. Ne glede na to, kakšne cifre imamo mi v pravilnike prevedene, oni pač so izračunali v starem pravilniku sicer, da bo to nas tržje stavilo, oziroma občinski proračun. Oni so se postavili cifra 4500 evrov, ni upravno napisano 4500 evrov, oziroma dokoli drugo. Cenina pa, ki je predvidena, je po 15% niže od lanskega leta, na posameznika. Za vse. To velja za vse. Ja, to za vse. Glejte, če smo zaključili za razpravo, predlagan svet, občinski svet občine rad sprejme pravilnik o plačanju drugih odborov občinskih funkcionarjev, članov delovnih teles, občinskega sveta, nadzornega odbora in članov drugih organov in povračilo stroškov. Z pripombami, da se za nadzorni svet omeji višina, kot je v proračunu na višino maksimalno stroška 4500 evrov in da se v 13. členu, ki govori o določene višine nagrade uredniškem odboru, pod drugo točko se njena pripada od plače župana za odgovornega urednika višini na mesto 3,88% na 2,47% in tehničnega urednika višini na mesto 2,47% na 2%. To so bili predlogi. Danjem skupaj s temi predlogi celotni sklep na glasovanje. Kdo je za to? Glasujemo. Miro. Ok. Štirinjeno so vsi kartone drako. Hvala lepa, soglasno potrjeno. Prehajamo na naslednjo točko dnevnega reda, sodba Vrhovnega sodišča Republike Slovenije zaradi plačila odmene, zaradi nezmožnosti uporabe denacionaliziranega premoženja. Vemo, večina že verjetno veste, za kaj se gre. Jasno bom razložila, gre se za neobračunane obreste, za nudne obreste pa za čas neuporabe. Tiste prve zahtevke, ki smo ga že poravnali, višini mislim, kar 237.000 evrov, je skupen znesek bil za stroški in obrestni pa glavnico. Glavnica je mislim, kar okrog 177.000 evrov, gre se pa za 5-letno obdobje od leta 2000,
2010 do 2015. Še več, ja, samo na razložno. Za to obdobje bo pa jasno točno razložila, kakaj. Tako, še enkrat lepo zdrav. Občina Radenci je leta 2012 sprejela sodbo drugostopenjskega sodišča, iz naslova katere je v bistvu poravnala svoje obveznosti do denacionalizacijskih upravičencev v stavbi oziroma na naslovu Panonska ulica številka 3. Pogovorni jezik velikokrat uporabljamo stara policija, tako da boste znali približno, za katero stavbo se gre. Takrat je bil določen s sodbo sodišča seveda znesek glavnice v višini 177.249,30 € in na ta naveden znesek smo seveda morali plačati tudi zamudne obresti. Drugostopenjsko sodišče nam je takrat naložilo v bistvu obvezo plačila zamudnih obresti od leta 2010 do 2012, vključno seveda z glavnico. Letos januarja pa smo prejeli sodbo Vrhovnega sodišča, iz katere pa izhaja, da smo dolžni kot občina poravnati še del obveznosti oziroma zamudnih obresti in to vse od 3. decembra 2005 naprej do dneva plačila. Približno smo izračunali, kakšen bi bil ta znesek zamudnih obresti, giblje se okrog 100.000 €. Vete, kakšna, kaj pomeni sodba v bistvu Vrhovnega sodišča oziroma, da so potem tukaj pravna sredstva tak daleč bolj ali manj omejena, saj vsi vemo, da so denacionalizacijski upravičenci pač do teh zneskov upravičeni, sploh pa zamudne obresti so tiste, ki kvečemo iz dneva v dan naraščajo, tako da seveda želimo, da se občinski svet seznani se to sodbo Vrhovnega sodišča in da vemo, kakšne so torej naše obveze, se pravi plačilo zamudnih obresti. Prej smo torej leta 2012 smo plačali zamudne obresti od leta 2012, 2010 do 2012, ker pa je seveda bila vložena revizija in smo na odgovor čakali kar 3 leta, to pomeni še torej dodatna 3 leta zamudnih obresti in vse skupaj pač nanese na znesek približno 100.000 €. Hvala. Hvala lepa, to je preračuna na skupaj okrog 340.000 € bomo plačili zaradi neuporabe, nezmožnosti uporabe hiše, da je pošta, ki je bila vlastne nekdaj, ki so se gradili malo. Dejansko je to kot informacija. Zadejte sredstvo, pa vam že planirano v proračunu, ker moramo planirati, ker bomo mogli plačati to, ker nas to ne reči. Že pa sem jaz pri mikrofone. Glejte, stvar, ne vem, meni je, zgodba mi nekak ne sede, ne. Že zaradi tega ne, ker smo v začetku prejšnjega mandata, če smo mogli 222.000 €, 213.000 € nakazati, 177 glavnica plus obresti. Takrat je bilo povedano, da se s tem zgodba zaključi. Dobre vere, da bo tako stalo, smo bili prepričani, da več obveznosti iz tega naslova iz občinskega proračuna ni. Zdaj nas je doletela tista žalostna vest, ne, ko moramo še plačati skoraj 100.000 € zaradi revizije. Tam, če čitaš sodbo, piše, da se revizija zavrne. Potem je revizija vseeno bila vložena in je bila zdaj na koncu uspešna. Jaz vem, da zdaj druge situacije v tem trenutku ni kot to, da moramo dejansko plačati ta znesek, pa če bomo karkoli iz tega naslova v nadaljevanju delali. Ker imamo potem pač možnost, ko lahko zmanjšamo strošek, ki ga moramo plačati. Moram priznati, ko sem malo slabe vole, zato ker sem si vzel čas, pa sem določeno dokumentacijo šel skozi in sem videl, na kakšen način so potekali postopki. Težko je to celo zadevo opisati, nisem pravnik, pa ne bi rad teh stvari v pravnem, po pravni plati razlagal, ampak mislim pa, da bi bilo prav, da
se mogoče najprej za potrebe občinskega sveta in seveda tudi občine kot take naredi eno poročilo o celotnem postopku v neki skrajšani obliki, ki bo dovolj razumljivo vsem nam, da se dejansko vidi, kako so postopki potekali in zakaj je do tega na koncu prišlo. Po moji oceni, po mojem vedenju, kar sem prebral, do tega na takšen način ne bi bilo treba priti. Zdaj, kdo je kriv za to, krivce iskati, je brez zveze na njih kazati, ampak ne glede na to, če bi to poročilo bilo narejeno, napisano v dovolj, bom rekel, ljudskem jeziku, ne v tistem strogem pravnem jeziku, zato ker je pač toliko manj nerazumljivo, bi mogoče na koncu lahko potegnili neke poteze, ki bi, ne vem, zdaj sploh je vprašanje, ali sploh imamo možnost ugotavljati krivdo posameznika, ki je kriv za to, da je do te situacije prišlo. In pa, če lahko, še vedno imamo možnost, to pa bo zdaj občinska uprava povedala, če obstaja v sodelovanju z podjetniško pisarno, če imamo možnost kakršnekoli pritožbe, da poskušamo vsaj ta del sredstev na nek način zavarovati. Meni je za tisti prvi del jasno, 177 tisoč glavnice, ker so pač bili takrat narejene nekatere poteze, ki so bile nerazumljive in je potem zaradi tega nastalo 50 tisoč evrov obresti, ampak ta zadnja mi pa je definitivno nerazumljiva. Ker mislim, da celo bi bilo pametno iti v zgodbo na ta način, ko se ugotavlja, če je to sploh pravilno ali ni. Jaz vem, da je sicer sodba Vrhovnega sodišča tista, ki je ta prava, pa skoraj zadnja inštanca, ampak vseeno mislim, da bi bilo prav, da se to naredi. Torej, moj predlog je, da se pripravi poročilo od leta, če jaz dobro vem, 99, ko je bil vloženi prvi denacionalizacijski zahtevek, in pa do letošnjega leta. To poročilo bo sicer lahko pripravil tisti, ki se s tem ukvarja in ima vso dokumentacijo. Nekaj bo seveda tudi stalo to poročilo, se pravi, ga moramo plačati. In pa, da občinska uprava, se pravi, pravna služba pove v sodelovanju z odvetniško pisarno, ali sploh obstaja kakšna možnost pritožbe, da zavarujemo teh 100 tisoč evrov. Vi morate veriti, da ko smo delali proračun, tega denarja nismo imeli v mislih. In ko smo proračun sestavili, ki ga bomo kasneje obravnavali, so številke bile katastrofalne, zdaj so še pa 10-krat bolj katastrofalne. Tako da stvar ni tako enostavno. Hvala lepa. Hvala lepa. Glede to poročilo, se vse mi lahko kratki v liki sestavljeno poteknemo vem podatke, kde je bilo vloženo, kdo je vložilo datume, kdo je cenitev popravilo, odpor kakšna je bila cenitev nareta, kdaj so bili izdane sodišče obsodilo te zadeve, kdaj smo dobili sodbo v imenu ljudstva, da pa smo dobili plačati, kdaj smo plačali prejšnji znesek, kdaj smo dobili to zadnjo sodbo v imenu ljudstva, pa od katerega do katerega časa se zanaša, tako da bote vsaki imeli na mize lahko tudi ta podatek, kaj je vse to skupaj znašlo. Jaz sem takrat zahteval, da plačemo, zato ker dnevno tečejo obresti na takratnih 220 ali 30 tisoč evrov, kaj smo takrat plačali, so bile takrat, mislim, 8-9% obljubne obreste. Vete, kako to že praktično dnevno, da se dal časa bi čakali, ko smo se pozanimali, so vsi rekli, da nas tega noben ne reši, da samo še bomo stalno več plačevali. Približno enaka situacija je zdaj, lahko pa še se sicer advokata enega, pač, ki se na te stvari zastopi, vključamo pa, da je še on svoje mnenje povedal toliko, da ne bi rekli, da smo si mi pač samo sprejeli enostavno to. Vendar dolgo čakati ne smemo, zato ker zamudne te obresti teče, da takrat bomo mi na kazilo dali. Vse ne, na kazilo moramo dati. Prejšnjo na kazilo smo dali advokati na žiro račun, pa nam je drug dan na naš žiro račun nazaj vrno, ne? Zato ker ve advokat, da če bo na jakome žiro računi, obresti ne bodo nič dobri več, ne? Če pa da na našem žiro računi, pa bomo obresti mogli plačevati za tisti čas, ne? Tako da smo si bolj čisto vračali, vendar
tisto smo poravnali, zdaj za ta znesek pa bomo se pozanimali pri advokati, vendar na razilo mi moramo dati za to vrednost. Pa na naslednji seji pa da imeli to kratko poročilo dano gor, kdaj je, kdaj pa kako, koga, tako da bo vsaki točno vedel, kaj se gre. Še imamo kdo kakšno vprašanje? Izvolite, Rok. Hvala lepa še enkrat. Jaz se absolutno strinjam z mojim predgovornikom Zlatkom. Bi pa župan na to imel neko pripombo. Jaz pa naj bi imel neko kratko poročilo. To bi naj bilo vezano, neko poročilo, ki bi bilo vezano na datume in da se vseeno nekako ugotovi. Tu nekdo nekaj je kriv. Tu tako, kako mi mečemo dnarsko zopno, tu je katastrofa res. No. Zdaj ne bom ta hiša, da zdaj bo občina dala za to hišo 330 tisoč evrov, naprimer nekoliko, ali pa 323, plus prodali... Kako? Pa še ni naša, ne, plus prodali bodo. In to bo, ne zdaj pač, ko so to, kaj jih poznamo, ali za tako hišo, da bo nekdo dobil pol milijona evrov, glede to pa, ne vem, to... Ne vem, ni mi jasno. Vem pa, da moramo to plačati. Pol pa če je kako možnost, res. Hvala lepa. Hvala lepa, gledajte, rekel sem, da bomo eno mnenje od advokata pridobili, da pa si stroško s tem ne bomo delali, zato ker na konci, če bomo kakšno zavlačevali s tem, oziroma kakšno veliko razpravo o tem vodili, da bo nam neka pravna služba to delala, ne mislite, ker so mali stroški pol. Samo da vidimo, v 100 leta bilo doma vlako, ko se vidi, da je vse knjigo včeraj. To je problem v Sloveniji, nekateri občina še dosti večji. Samo v vaši občini, od Delance, Zoci, pa te ljudi, glavna občina, nimamo pa še rešenja dela z dodati Šarićom, tam je tudi kabelski dom na nas napisane, ne? Pa neka zemljišča, tako da tudi tam vprašanje, kaj smo potegli, kako se tisto rešimo, pa vprašanje, kdaj bo rešimo. Konci bo tako potegniš, da bi nam država dala tudi potrebil nazaj, še za 10 let. Ja, pa še pa še za nedvožnost zadržavanja bomo plačali, ne? Pa mi se uporabe. Dobro, to je bilo glavno poročilo, to smo se zmedili, da bo naša pravna služba na kratko pripravila ta izdeček, ven kaj bi bilo da narednega. Pol pa te tako rekli, pa pravnika enega bomo angažirali, ko je pač povedal svoje mnenje, ne? Pisano pa glavno. Prehajam na naslednjo točko dnevnega reda, točka 15. To je predlog odloka o proračunu občine Radenci za leto 2015, prva obravnava. Imamo še pomore časa, da se prebere, pol pa bomo malce po odmoru, pa bomo pač obravnavali. Računovodkinja pa bomo predstavila proračun. Lepo pozdravljeni. Pred vami je predlog proračuna za leto 2015, v katerem so predvideni vsi prihodki in pa odhodki za tekoče leto. Točnih izračunov za dohodnino in pa finančno izravnavo, ki bo pripadala naši občini, država še ni pripravila in tako smo upoštevali zneske, ki so nam bili posredovani 15. januarja. Glede na to, da pa je podpisan dogovor o zmanjšanju povprečnine, kar je župan že povedal, bodo prihodki še nekoliko nižji, kar pa bomo upoštevali v proračunu za drugo obravnavo. Zdaj, glede na proračun, ki smo vam ga predstavili v januarju, so bistvene spremembe naslednje. Torej, zmanjšali smo prihodke iz naslova dohodnine, dodali pa smo konto 740 finančna izravnava v istem delu prihodkov. Skupni prihodek iz naslova dohodnine je pa tako nižji za 38 576 evrov. Potem nadalje smo znižali senine za dodatnih 5% v skladu z vašim sprejetim sklepom. Dodali smo stroške nadzornega odbora v višini 4,5 tisoč evrov. Potem stroške sodb 100 tisoč. Kot je bilo povedano, še točnih izračunov nimamo in bodo stroški morda še nekoliko višje. To bomo pripravili do druge obravnave proračuna. Potem na kontu sofinanciranje ureditve gasilskih domov. Kot smo se zmenili, smo dodali 5000 evrov kot pomoč gasilcem iz Hrašinskega vrha pri gradnji doma. Skupaj imajo torej 9500. Tukaj pa moramo povedati, da imamo sklep občinskega sveta iz leta 2011, v katerem se je PGD Hrašinski vrh podelila stavbna pravica za obdobje 99 let za gradnjo gasilskega doma. In v tem sklepu je bilo sprejeto, da občina nima več nobenih finančnih obveznosti pri izgradnji doma.
Vkolikor boste torej to sredstvo potrdili in namenili PGD Hrošeljski vrh, je potrebno ta sklep iz leta 2011 v točki 3 razveljaviti. Potem, kot ste videli, je na proračunski postavki 04029 oprema za gasilsko društvo samo 1 evro. Plan nabave opreme smo dobili 31. januarja. Sredstva pa bodo zagotovljena pač v takšni višini, kot boste predlagali in bodo upoštevana v drugi obravnavi proračuna. Potrebno pa je povedati, da smo pač ta sredstvo pozabili in ni bilo namerno izpuščeno. Na proračunski postavki 04321 in pa 04322, to sta pločnik Kapelska cesta z javno razsvetljavo in pa pločnik proti Paričaku, smo dodali 20.000 evrov. Ocenjujemo, da bo to dovolj, da bomo pripravili projekt za Kapelsko cesto in pa novelirali že pripravljen projekt za novo gradnjo proti Paričaku. Tako bi v letu 2015 potem izvedli tudi javno naročilo in z gradnjo pričeli v letu 2016, zato pa je potrebno to investicijo dodati oziroma vnesti v načrt razvojnih programov za leto 2016. Pri gradnji oziroma razširitvi optičnega omrežja predlagamo, da investicijo zaključimo z deli v Paričaku s temi 50.000 evri, kot so predlagana v tem proračunu. Za ostala dela in pa zaključek investicije po drugih krajih je po grobi oceni potrebnih še 350.000 evrov, za kar pa bi najeli kredit. Ta kredit bi se lahko pokrival iz prihodkov od najema optičnega omrežja in pa iz priključnin. Pri vsaj 400 naročnikih bi se kredit, tako ocenjujemo, lahko pokril v 10 letih. Potem so v tem proračunu, ki so ga dobili, dodana tudi sredstva za sofinanciranje izgradnje malih čistilnih naprav v višini 20.000 evrov. In pa za projekt izgradnje kanalizacije Boračeva, Janže vrh, Melanski vrh v višini 15.860 evrov. V načrtu razvojnih programov za leto 2015 in pa pri drugi obravnavi proračuna bo potrebno zagotoviti sredstva za investicije, ki smo jih prijavili na razpis Fundacije za šport. Rezultati še žal niso znani, predvidevajo, da bodo nekje konec marca. Gre pa za naslednje investicije. Atletska steza, sanacija akustike v večnamenski športni dvorani in pa preplastitev asfaltnega igrišča pri Oš Kapela. Naš delež za vse tri projekte je 60% oziroma cirka 88.000 evrov, prihodek pa, če seveda bomo uspešni, je planiran v višini 61.000 evrov. V tem predlogu, ki smo vam ga posredovali, je malo manj kot 2.000 evrov presežka. Torej, vse, kar bomo dodatno vnesli v proračun, pomeni, da se primankljaj zvišuje in ga pokrijemo lahko edino s kreditom. Občinskemu svetu predlagamo, da o predlogu proračuna razpravlja in ga sprejme ter ga damo v 15-dnevno javno obravnavo, ki bo od 5. do 20. februarja. Tam je možno pol podati vse predloge za NRP-je. Ja, hvala lepa. Čuli ste, situacija ni dobra. Sam sem bil na par sestanki glede glavarine, glavarino so nam znižali, hteli še na država bez njega več. Dokim svako leto bomo namlaga več obveznosti, ki imamo, tako da ni enostavno pokriti pol. Ta proračun, ki smo ga zdaj pripravili, brez investicij je praktično se pokrivle plus minus nula, ali pa 2000 evrov je plusna. Vse, kar bomo naprej gradili, gradimo iz sredstev kreditov, ki so za investicije namenjene, sicer lahko, vendar moramo pa drugo verjeti. Ni v primeru, da uspemo, pa računamo, da bomo v letošnjem letu oziroma ko bomo drugo leto gradili čistilno napravo, novo, ki je v vrednosti približno 6,5 milijonov, do 7 milijonov, v tem primeru najmanj 10% bomo morali vlastne sredstva zagotavljati, je to okrog 700.000 evrov. Sredstva, ki imamo možnost dobiti za kot kredit. Če bomo zdaj prej pokurili bolj tisti sredstev, ko bomo dobili nepovratna 80 ali pa 90%, v tem primeru tisti ne bomo mogli koristiti za prenatna omrežja. Tako da s temi sredstvi, ki imamo možnost kot kredit koristiti, moramo vsem čim bolj racionalno razpolagati pa rabiti za tiste zadeve, kjer dobimo lahko nepovratna sredstva.
Imamo izdelane gradbeno dovoljenje praktično za čistilno napravo. Izdelave imamo projekte za pločnik na kapelo. Izdelave imamo projekte za oziroma predgradbenim dovoljenjem smo za igrišča pri osnovni šoli na kapelo. Obvezno moramo urediti v Radencih vstop v šolo na drugi način, kot bomo zdaj. Tako da te zadeve imamo polno, da bi mogoče to, kar imamo že pripravljeno, še druge stvari, pločnik kapela, Radenci kapela, kapelska cesta za razsvetljavo imamo planirani, od 20.000 evrov za projekte. Širitev OŠO, tu je vprašanje, 50.000 imamo planirani, s tem, da pa če bi uspeli dobiti ugoden kredit za nizko obrestno mero, bi se verjetno splačali na kredit najeti pa končati to OŠO omrežje na celotnem tem področju od Hrastje, Mota, Mürčak, Mürski vrh, do Janževega vrha pa do Dobrača. Tako bi imeli to zadevo do kraja pokrito, zato ker zdaj slikamo s tem pač, koliko se sredstva zbere, na drugi strani pa toliko se investira nazaj. Tukaj pozdneje, da se nam sicer to vračalo, kako bodo se priključevali ti, ki so sedanji sili Lisa. Vrednost tega pa skupaj s tem, kaj je že napravljenega, pa je bilo okrog 400.000 evrov. Da bi lahko do kraja zaključili projekt tega optičnega širokopasovnega mrežja. Pridobiti moramo gradbeno dovoljenje za igrišča pri osnovni šoli. V primeru, da uspemo na kakšen razpis, da se lahko tudi tega lotimo bolj. Uvoz v osnovno šolo imamo planirano za pridobitev projektne dokumentacije. Financiranje bo si zagotavljala, to je višini 17.000 evrov, osnovna šola je sredstva za investicije, tako da to posebej ni skupni strošek naš. Projekt naročiti za kanalizacijo Boračeva, Janževa vrha, Malajnski vrh, to imamo planirano noter 15.860 evrov, ki bo mi to zadevo gradili iz okoljske takse. Koliko da je pač naravno razpolago v okoljske takse, toliko da se gradilo. To so glavne te stvari, ki imamo zajete notri, pa to financiranje imamo zajeto v višini 20.000 evrov za male čistilne naprave. To je na kratko, vi pa povete, kaj mislite, zato ker na koncu se odločate vi. Prosti, kaj pa nimamo nobene možnosti, razen če bomo v revalansu imeli kakre prilike, da bo lahko kaj dodali, če bi dočajno kakta sredstva, če se nam zgodi, da kakšna zemljišča več prodamo, pa tako dalje za gradnje. Pa lahko vrlo. Ja. Hvala za besedo. Mislim, da sem že prej omenil, da se je odbor za proračun in finance sestal takoj na svoji konstitutivni seji, je začel obravnavati izhodišča za pripravo proračuna za leto 2015 in kasneje tudi šel skozi zadeve v zvezi za pripravo proračuna. Splošna ugotovitev je takšna, da tako kot država bo po vsej verjetnosti morala tudi občina začeti z nekaterimi rezi na finančnem področju, zato ker enostavno ni na razpolago več sredstev. Vi imate v tem predlogu proračuna nekaj več kot 9 milijonov prihodkov, prikazanih s tem, da morate vedeti, da je realni proračun vreden nekje okrog 4 milijone. To je tisti del proračuna, ki ga lahko brez kakršnih koli dotacij, mislim razen tisto, kar nam pripada po zakonu, kakršnih koli dodatnih financiran projektov ali karkoli v tej zvezi spravimo skupaj in s tem potem tudi razpolagamo. Ko smo pregledovali proračun in ko smo ugotavljali dejansko stanje, smo videli, da je kar nekaj takšnih zadev,
ki so ki niso za zanemariti. Namreč, morate vedeti, da je v tem občinskem proračunu, ki ga imate danes pred sabo, za skoraj 1 milijon sredstev razno raznih subvencij, ki jih mora občina plačevati, predvsem za socialne namene. Tako da, če gledamo iz tega izhodišča, je naša občina presneto zelo socialna občina. Subvencioniramo praktično vse tisto tam, kjer so ljudje na takšen ali drugačen način prizadeti in poskušamo na ta način olajšati življenje, ampak vedeti pa morate tudi to, da občina v nekem drugem smislu, kar se tiče teh subvencij pa pomoči, na dolgi rok seveda teh stvari delati ne bo mogla, ker če smo zdaj že prišli skoraj na 1 milijon sredstev, vidite, da se bo glede na stanje, kakšno je, to stanje še poslabšalo in bo za vse nas zadeva še toliko slabša. Vprašanje je samo, koliko smo sposobni pridobiti še sredstev iz naslove kohezije, se pravi tistih razpisov, o katerih je govoril sedaj župan, in mislim, da je prav, da te projekte, ki jih imamo pripravljene, da jih potem tudi čim prej realiziramo, dokler je še to možno. Jaz bi ob tem samo še povedal to, da mora, da damo nalog, ali pa sem videl, da občinska uprava sicer nekaj že dela na tem delu, ampak da vseeno poskušamo na nek način zaščititi interese vseh občanov v smislu tistega dela, ko občina participira pri takšnih ali drugačnih načinih glede oskrbe. Namreč veriti morate, da se ljudje znajdemo na takšen ali drugačen način in izkoriščamo vse možne variante, da si pridobimo neko korist na račun nekoga drugega. In mislim, da je to v tem delu potrebno čim prej začeti oziroma pristopiti k temu, da se na nek način zaščitimo in da se v tistem delu občina poskuša na nek način pokrivati ali pa, sicer je to težko, ne, pridobivati ali pa da se vrnejo ta sredstva na nek način nazaj. Govorim predvsem o takšni drugačni oskrbi, ki občina vrši na osnovi zakona, vendar na drugi strani pa ima možnost, da se zaščiti v smislu pridobivanja teh razno raznih nepremičnin. Izhodišče, ki smo ga imeli za pripravo tega proračuna, je bilo tudi to, da smo se odločili, da zmanjšamo stroške generalno za 10% na vseh nivojih. Mislim, da je prav, da se jasno in glasno pove, da tudi občinski svet je znižal svoje senine za 15%. To se pravi, da tudi mi kot občinski svetniki pristopamo k tej zgodbi glede varčevanja in pa porabe sredstev iz proračuna. Seveda smo pa na isti način poskušali privarčevati določena sredstva tudi na drugih nivojih, da smo lahko na nek način izravnali proračun. Zdaj pa še glede mojega predloga, to sem pa zdaj slišal prvič, to, kar je bilo povedano v zvezi z pločnikom, izgradnje pločnika Paričjak, Radenci Paričjak, Kapeljski vrh in pa rekonstrukcija pločnika Kapeljska cesta. Zdaj, če bomo celo zadevo peljali na leto 2016, zdaj, če gledam proračun, pa program, pa ta CRP, ali kaj je program razvojnih programov, moram povedati, da v letošnjem letu nimamo niti ene investicije, ne, ta prave. Res je, da sredstev nek... Dobro, gledajte, C-krak je zgodba, ki se pelje že odprej. Govorim o teh zadevah, ki smo se zadnjič pogovarjali, da bi vseeno probali v letošnjem letu pričeti za izgradnjo povezovalnega pločnika med Radenci in pa Kapeljskim vrhom.
za kar, je že izdela, za kar so že izdelani projekti, zadnjič je padel na koordinatorski predlog v zvezi s tem, da bi pristopili k rekonstrukciji Kaprske ceste, za katero se absolutno strinjam, ker je to pač najstarejša ulica v Radencih, vendar zadeva ni tako enostavna. In če mi imamo rezervirana sredstva za pripravo projektov rekonstrukcije Kaprske ceste in imamo izdelane projekte za izdelavo pločnika, mislim, da bi bilo prav, da gremo delno v letošnje leto, delno pa v drugo leto, da letos pristopimo k izgradnji povezovalnega pločnika na Kapelo, Radenci Kapela, da vseeno ta zadeva začne nekako funkcionirati in potem gremo dol do potoka proti koncu Kaprske ceste. Če letos ne bomo te zadeve, oziroma če letos ne bomo začeli z temi projekti, vedite, da nismo praktično naredili nič, razen vodovoda, ki je pa sicer takrat že projekt, ki teče že kar nekaj časa. Tako da to je moj predlog glede spremembe proračuna za leto 2015. Hvala. Hvala lepa. Glede točnika smo pristopili, tam že praktično, dokaj jutri imamo že sestanek na upravni noti načelnikom, da vidimo, kaj, na kakvi način lahko pristopimo, zato ker tu so zemljiška vprašanja, ki so nerešena, vprašanje, kako bomo uspeli, upam, pa bomo, pa da bomo se že letošnje leto lahko ločili začetka gradnje. Tudi vprašanje, če bomo kje uspeli kakšno sredstvo za to dobiti dodatno zraven, če ne bomo pač po etapah probali rešiti, da pač koliko bomo uspeli. Tako da to je, vse ostalo, razen to, kar gre, ka izgradnja vodovoda se nemoteno vrši naprej, pa da bomo imeli iz omrežnine, ki jo zbiramo, še stroške pri klopu teh vodovodov. Tudi to ne bo mali strošek, vendar to je v okviru omrežnine, ki se zbira. Vodovodov pa smo kar nekaj posodobili tudi v naši občini. Tako da pa bodo hram novi, ki bo zdaj kratke zaključena gradnja, mislim, kaj je že napolnjen in nakapali z vodo, tako da že testirajo te stvari, kar nekaj pozitivnih stvari, premikov, ki je na tem področju naredil. Še ima kdo kakšno? Kaj z gasilci? Za gasilce povete. Gasilci so dali predlog programa, oni želijo imeti 40.000 evrov za nakup avtocisterna, ki je 99-letna, tako da je stara 15 let. Vprašanje, kaj bomo s tem dobili, ne vem, če je smiselno. Z gasilci moramo brati razgovor, samo vseeno. Vse, kar bomo dali v proračun, morate vedeti dodatno zraven, to so primer gasilci, bomo črpali že kredit za to. Tako da sredstev posebej za to nimamo. Gasilci dobijo svoja sredstva, tista, ki so predvidena v proračunu, to je približno koliko? Okrog 6.000-7.000 evrov. 32.000 za društvo, pa 5 je za ovo, pa 8 je požarna taksa. Pa 3.500 je za delovanje zveze. No, pa 8 je požarna taksa. To to. Tako to je prek 40-50.000 evrov. Ajde. Odločitev je vaša, zato smo namerno pustili prosto te stvari, ker pač tisto, kar je zakonsko, kar imamo določeno večino stvari, tisto, kar smo že obdelali, smo napravili. Zdaj pa dejansko rabimo vaš predlog, da lahko do konca pripravimo predlog proračuna, oziroma proračun v prvem branju, ki je šel v javno obravnavo, pa vemo pa, da v javni obravnavi pol je lahko samo, kdo god da predlog, mora dati tudi predlog, ki se naj ta sredstva zamete. Dokaj treba proračun uravnotežiti. To ni program. Zadnjič, ko smo se pogovarjali na koordinaciji, je bil predlog dan, oziroma je bila ta informacija v zvezi s tem, da smo v preteklosti združevali sredstva na osnovi
programa opremljanja, ki ga je pripravila Gasilska zveza. Mi smo ta program prekinili zaradi nabave novega gasilskega vozila. Oni so dali predlog, gasilci oziroma Gasilska zveza je dala predlog, da bi PGD Kapela želelo nabaviti vozilo, se pravi cisterno. Mi in so rekli, da bi morali ponovno vključiti 40.000 evrov na leto v proračun kot znesek na osnovi takratne prekinjene zgodbe za program opremljanja gasilskih društev. Zdaj to, kar so poslali, je v bistvu samo vloga za nakup gasilskega vozila. Jaz mislim, da bi bilo prav, da se pripravi program opremljanja za naslednjih 10 let in da se mogoče v proračunu predvidijo sredstva vsako leto na isti način, mislim isti znesek, ki bo predviden za gasilske, za gasilska društva, gasilska zveza pa naj pove, kako bo ta denar uporabljen. Ker zdaj, če se bo avto nabavil, tam sem gledal za 15 let stare vozilo, so dali predlog, na drugi strani pa pišejo, da je 25 let uporabna doba za gasilska vozila. To se pravi, to je totalno brez veze nabavljati taki stari avto. Če pa imajo oni program, ki je potrjeni in zagotovljena sredstva, se lahko tudi vzame kredit in se iz tega naslova lahko tudi določene stvari financirajo. Plus ostale zadeve, ki so vezane na opremo, to, kar pač gasilci za svoje delovanje rabijo. Jaz si to na takšen način predstavljam. Ne da bomo zdaj pa naenkrat davali sredstva za nabavo nekega gasilskega vozila, te pa stop. Mislim, da to tak ne gre. Zdaj, po moje bo trebalo narediti program, ne vem, to ne oni povejali 10 ali 15 let in naslednje, ne vem, letos pač dobijo 10-20 tisoč evrov in to bo naslednjih 10 let. To je moj predlog. Ja, hvala lepa, gledajte, to je finančni načrt za večje opremljanje PGD v občini Dranjci za uspešno izvajanje operativnih del operativnih dejavnosti v občini. Ne samo, ker smo gotovili, da sredstva 40 tisoč evrov, ki so nam bila dodeljena do sedaj, niste vrstili priprava proračuna, za leto 2015 pošiljamo načrt nabave gasilskega vozila za leto 2015. Tu so pa napisali, pač da je staro dotrajano vozilo, ki je za nič to vemo. Oni so pripravljeni njihovo finančno obdeležbo prispevati 25%. Rabljeno vozilo avtocisterna letnik 99 se na tržišču giblje okoli 50 tisoč evrov in navzgor. Zakonodaja dovoljuje uvoz vozila starega največ 20 let. Cena novega vozila pa se giblje od 150 tisoč evrov na gore. Vete, rezervnih sredstev za te stvari nimamo. Lahko je to, kar je gospod Mir predlagal, da se pripravi temeljiti načrt opremljanja gasilskih društev, pa pol tisti za naslednji 5-10 let, pa pol tisti program upravljavamo, ki pa ga lahko bolj vključimo v revalansi proračuna za tekoče leto, ki pa ga tako verjetno nekje v sredini leta po mojem morali delati, zato ker ne vemo, kak bi se gibalo glavarina, do poletja je zdaj sprejeto 525 na občana, dočim drugem poletju pa je celo na 505 evrov, mislim, kako je vidana glavarina. Tako da, da se nam to zniža, kol vemo, da nam mogli v rebalans proračuna popravljati. Še kdo kakvi? Erik, izvolite. Hvala za besedo, lep pozdrav. Glede gasilcev, jaz povedal tako, ne, gasilci imajo pri nas ustanovljeno gasilsko zvezo. Ne? Radenski gasilci spadajo pod kategorijo 3. To se pravi, oni morajo biti opremljeni najmanj z tem avtomobilom, ki smo ga zdaj nabavili. Kapelski gasilci imajo cisterno dotrajano do konca in je nujno potrebno nabaviti drugo cisterno, ker spadajo pod kategorijo 2. Vsi ostala gasilska društva so po kategoriji 1. Tisti tega ne rabijo, ampak jaz mislim, da bi Gasilska zveza Radenci mogla narediti takšen program, da se rabljena oprema, ki je dotrajano, pa ne bom rekel dotrajano do konca, ampak ki še se da uporabiti, da se prerasporedi v druga gasilska društva.
Oni morajo operati točno, kam bo katera oprema od teh šla. Treba pa jim na nek način pomagati, ker če pride do požara, enostavno niso dovolj opremljeni, da lahko gre ugasiti. In je treba neke stvari narediti. Zdaj pa, gledajte, ne vem, predloge bomo sigurno pripravili nekaj tudi do ker bo še proračun javni obravnavi, pa sem takrat bo se kome sprejemalo. Ne? Ne vem, prej sem poslušal ono za ta internet, ko smo ga kako se reče? Ošo. Ne? Tu imamo, ne vem, tega izvajalca, ki to vpihuje, pa imamo koncesionara. Je to tako? No, zdaj, jaz ne vidim razloga, zakaj bi občina se tu kreditirala ali pa ne vem kaj delala, dogovorimo se z enim ali z drugim, naj te stvari prevzame, naj jih vpihne, če mislite, da bo to takrat hitreje šlo, to je že enkrat bil predlog, pa zaključimo tak zadevo, ne bomo obremenjevali s tem proračuna. Zakaj to govorim? Govorim zato, ker tisti, ki se hočejo prijaviti na to, še se vedno ne morejo. Tisti, ki so pripravljeni plačati in se povezati s tem, in enostavno tega nišče ne naredi. Zato to govorim. Zakaj bi se občina s tem trgala, če smo izbrali in koncesionara, najpol on to prevzame to stvar? Ne vem, to je moje mišljenje. Tam gledam sredstva za dvorano, za akustiko. Ne vem, kaj je zdaj narobe v dvorani, zdaj naenkrat. Je kaj narobe? Je kaj? Ne čuje se. Če hočemo dvorano uporabljati, tudi za druge zadeve, treba akustiko drigati, to je ena stvar. Tudi tekme, ki so, je taki odnevka, je to nič ne. Tako da to bi mogli narediti. Če bomo dobili sredstva na razpisi, ki smo ga dali na... ki smo se prijavili, če dobimo tam dobro na sredstva, v tem primeru se nas plača to narediti, ker bi to mogli biti. Gledajte, če bomo dobili ta sredstva, se strinjam, sem drugače pa ne. Govorim samo to, da nismo uspeli zgraditi hrbtenico, uspeli smo zgraditi do vseh, ki so bili v sivi lisa, praktično vlakna do njihove hiše, nismo pa v tistem uspeli, da bi lahko napravili to isto stvar za vlakna pihali, za tiste, ki so v sivi lisa. To nismo ni upali, ni smeli, zato ker sredstva so bile odobrene samo za bele lise. Je pa napeljava napravljena, celna kanalizacija je napravljena tako, da je potrebno vpihati vlakna. Če hočemo celo to področje opremiti, da bo vsak se lahko priključil, tisti, ki želi na to omrežje, je pač potrebno financirati približno 400 tisoč evrov, s tem bomo imeli možnost dano vsem, da se lahko priključijo. Je pa zdaj, če izračunam, da smo cirka 50 tisoč evrov vložili, do zdaj že, dodatno zdravljanje je pa to sorazmerno vsejne, zato ker 1.200.000 evrov smo dobili nepovratne sredstva, celoti financirano ošo omrežje za bele lise, je pa prostor notri za vpihovanje vlaken, tudi za sive lise. Teh vlaken pa niso vpihane, tako da mi bomo praktično dobro za 400 ali 450 tisoč evrov imeli celotno področje pokrito. To pa vemo, kaj pomeni, če imaš lahko en taki veliki predel tega našega področja, tam, ki so najbolj razmetano razseljene hiše, da lahko pokrijemo s tem. To je na koncu zelo poceni, tako da ne. Bodo pa vsi tisti, ki so priključili gor, plačali priključino 200 evrov, pa pozneje plačujejo mesečno, vsakma plačuje amortizacije v višini 4 evre na mesec. Tako da tudi to je 48 evrov po vsakem, ki se priključi gor na leto, se zbere v proračun in tako. Ja, hvala lepa, župan, to je vse vredi, samo kaj pa, če se ne bodo priključili, mi bomo to izgradili, pa se ne bodo priključili, kaj pa te? Vtikamo pa ljudem, razlagamo, da bo, pa bo, pa bo, ljudje pa so nevoljni, zato ker tisti, ki ne so beli lisa, so tisti, ki niso imeli do zdaj nobenega priključka, ničesa, tisti so tudi še zdaj ne vem koliko zainteresirani. Kjer so bili, so se priključili, samo to jih je, od 500 se jih je 150 priključilo, drugi pa dočakali, pa ne moremo nič, je pa en kup takih, ki pa bi želeli se priključiti. Pa se ne mrejo, zato ker nimamo vpihani vlaken. Ta vlaken moramo vpihati, bolj pa da se lahko vsi priključili. Če je za dosti jasno razložen. Ja. Vredi, jaz sam predlagam, da se pač pripravijo neki predlogi, kaj se še da narediti v tem proračunu, pa da se še mogoče enkrat pred sprejemom tega sedemo,
tudi ko bo javnost dala svoje predloge, pa da se o tem pogovorimo, pa da še enkrat pretomačimo celi proračun, pa pol ga damo na vse občinskega sveta. Hvala. Je pa dejansko vaša odločitev zdaj, ali se zmenimo, da napravimo to ošto mrežje za celotno to področje, do Vrasta Muta praktično dol, do Proge, s tem imamo dejansko zaključeno to zgodbo. Pol pa da se, ta dar pa da se neke obliki stekla na daj, ali s priključino, pa tudi z omrežnino oziroma amortizacijo, ki vplačuje v obliki prispevka takrat v mesečno kasiro. Imamo zaključeno edino področje, to smo lansko leto uspeli napraviti Oposlace, iz Kapele do Oposla, ta zadeva pa imamo zaključena. Tak bi želeli celo področje urediti. Janez, ti si te. Hvala za besedo. Celoti razumem dilemo Erika, zaviram se problematiko v proračunu, vendar bi želel izpostaviti nekaj drugega. V Radenci imate kanalizacijo, v Radenci boste to popravljali, v Radenci bi se to delalo, v Radenci bi se ono delalo. Dajmo gori tem ljudem tudi enkrat nekaj do konca dati. Jaz vem, da ne bo danes, pa ne jutri, pa ne pojutrišnjem ta dar vrnjen. Ampak tem ljudem, ki tudi v naš proračun prispevajo svoj delež, pa nazaj nič ne dobijo in pa tudi nekaj enkrat moramo dati in to zgodbo enkrat zaključiti. Ne vidi smisla, da še to zgodbo vlečemo 10-20 let. Tisti, ki nismo prejmeli interneta, tako dobrega interneta, danes vemo, kaj je to. In moramo in želimo to vsem našim občanom tudi omogočiti. Jaz bi želel, da tudi ta zgodba pride v Radence, da ne boste več kabelske imeli, da boste imeli kvalitetne povezave. Ampak dejansko, kaj onim ljudem tam gori z onega konca pa damo do danes? Nič jim nismo dali. Kanalizacije ne bo imeli. Male čistilne naprave, če bomo sofinancirali, to je vse, kar bomo lahko naredili. Moj predlog je, da enkrat to zgodbo rešimo in jo zaključimo. Hvala. Hvala lepa še enkrat. Jaz bi repliciral gospodu Konradu, glede, kaj mi v Radencih imamo. Povejte mi, gospod Kondrat, kaj smo v Radencih dobili v prejšnjem mandatu? Metra asfalta, nič. Kanalizacija je stara, nakapali imate novo. Ne vem, 400 000 evrov se zadolžite občino zdaj za ta internet. Pa še nimate, imate spisek, kdo se bo javil sploh. To najprej bi naredili, zakaj se šlo v investiciju. Ne vem, nekde smo, neki firmi sem delal, gdje se naprej dogovorili, kdo bo še prijavil. Zdaj to nekaj spet bom vrgli, pa se nadal prijavili. To je treba nekak se zazihrat. Kapelo imamo, novo kanalizacijo se ne prijavljajo. Kaj nam to pomaga? Ne vem, zdaj glih tam, za Radnice pa se res razočarane. Kaj smo mi dobili v Radnici, prejšnjem mandatu? Miro, levo brozo, novi vrtec, igrišče... Pa novi vrtec je zadužitev, kaj smo dobili s proračuna, mene zanima. Tisto je 300 000 evrov slačilnice, res. Gasilci, novo cisterno, ne, gdje je No, gasilci, ne, ja on je rekel, gasilci bodo gasili tudi nakopali, ne bodo tudi gasili, ne zdaj nekaj takšne govoriti. Je pa res, to, kaj Janec pravi, je pa dobro, če bi enkrat zaključili to zgodbo, pa šli se polotili drugih. Ja, pa povejte mi, kako zaključili, bomo vrgli dnar, imate ljudi, ki bodo se priključili, to je treba narediti, imate jih, na seznami, naj plačajo prej, pa pol naredimo to zadevo, nemo nekaj dnar, skozi optima to te. Ljudi že plačali, pa ne morajo biti. Ja, pa jaz ne vem, bolj se ne se vredi zraven spravljal v tem, ali kako, jaz ne vem. Vem, vse pa tudi mi je jasno vse. Ne. Moramo pa pihati vlakna za celotno področje. Praktično. Tudi kanalizacijo smo naredili, pa se ne priklopljajo. Ne vem, nekaj gradimo, kaj... Ne. Za cisterno bom pa en predlog, katerega sem že prej omenil. Imamo postavko takoče vzdrževanje cest 95 000 evrov, zimska služba 141 000 evrov, ureditev odvodnjava na lokalnih cestah 103 000 evrov in pa drugi operativni odhodki, kaj so malo pozorili, kaj je to malo čudno, če to se šteješ, je to 655 000 evrov, pa če od tega vzamemo 5%, je to 30 000 evrov, pa mislim, da bi se to dalo 5% prišparati. Hvala lepa. Ok, dober predlog, s tem, ko moraš povedati, kjer je cesta, ne bomo zakrpali, kje ne bomo čega napravili, kar je nujno potrebno. Zato, ker te, ta plan je narediti na potrebah, ki so bile na terenu. Lahko da nam ostalo pri zimski službi, samo zdaj vidimo... 4 000 evrov je to pri cesta. Ja, sej, samo veš, koliko je pri krpanji cest, tega si dolgo evrov, je ne malo, ne?
malo, da naj bi 52 ur traktor tisti posil, kako sigurno je posil, 52 dni v letu, ne? Tisti sigurno tekmo, vsi to tudi, ki nastane 17 tisoč, po mojem vse. Jaz bi se dotaknil načrta razvojnih programov, sicer ni posebej točke. Zadnjič, ko smo imeli koordinacijo, gospod župan se je dajal naslednje. Ne? Če pogledamo občino Odranci, občino Benedikt, s kakšnimi koraki so šli naprej na področju gospodarstva? Če mi ne bomo v občini Ranjenci poskrbeli za to, da bomo imeli na prihodkovne strane priliv, se mi za s tom pogovarjamo samo o odhodkih. Mi se vemo pogovarjati samo o odhodkih. Kako bomo pa napolnili proračun, o tem pa nikoli nič besede. Lejte, mi imamo idealno priložnost, avtocesta meji na našo občino. V Okoslovcih priklop na avtocesto. Poslovna cona, odlična poslovna priložnost. Čim prej pristopiti k izgradnji oziroma k pridobitvi papirjev, da prije do izgradnje poslovne cone. Področje turizma. Mi dobimo turistične takse, predvideno je za 2015 105 tisoč. Zavod za turizem in šport ima izdatko za 120 tisoč evrov. Jaz sem zadnjič imel malo čas, pa sem bil na avtobusni postaji, pa sem šel malo tipkati na to postajo, mislim na to tablo elektronsko. Glejte, če pride nekdo, ki se pelje skozi Ranjence, pa se ostavi in je to tujec, ta tabla je na primer samo v slovenskem jeziku. Informacije, če so že, naj bodo potem pripravljene tako, da omogoča tudi tistim, ki ne razumejo slovenskega jezika. Pa še mogoče kakšne druge priložnosti, toliko hvala. Hvala lepa. Delje teh pripomb upravičeni, da se vaško realizirajo. Je pa res, da se trudimo, da bi zdaj, ko bomo direktivo za cesta imeli razgovor, uvidli to, kaj se da napraviti s to obrtno cono, oziroma industrijsko cono, ki jo imamo planirano nekje, da bi jo izgradili v ob avtocesti, v Okoslovce, pa Gramonoši, skupaj z občinami, to je občina Sveti Jurij, pa verjetno tudi občina Radna, to je bazirano vse. Glede, po pravilih, po našem poslovniku, imamo po 2 ure dela, imamo pravico do 2 ure odmora. Jaz predlagam, da te 2 ure skoristimo oziroma, da se probamo do bence 15 minut, pa pol nadaljujemo za sejo. Glede, predlagam, da nadaljujemo sejo, do zdaj smo imeli kar nekaj predlogov. Če sem prav dostopil, bi za gasilce pripravili z njimi sestanek, pa se lahko glinjamo na predsednik odbora za gospodarstvo, pa mogoče še več predsednikov sodeluje pri tem razgovore, pa da pripravimo predlog na podoben način, kot smo imeli, za nabavo vozila tega za gasilskega zarada. Da se gre nabavo dobrega vozila, ne 15 ali pa več ne starega, tako mislim, da smo to verjetno večinoma proti, pa da se dejansko preuči, kako se da z kreditom na dobo 4 let to pokriti, tako kot smo imeli v tem primeru. Mislim, da bi taki predlog ne bil. Tako zdaj ne bi glede tega, imamo pa to možnost še stano v kaj god bo do naslednjega branja dodati v proračun. Da, to, kaj sem se s parjem pogovarjal, da bi zaključili z gradnjo Ošuja na kabelskem področju, da pa bi v tem primeru zaključili, če uspemo dobiti ugoden kredit. Ugoden kredit, ki bi bila maksimalna obrestna mera do 2%, koliko pa se zadnje cvete bral, samo vprašanje, če so lahko za sive lise te notri, bi pa se ne taka sredstva, vodna sredstva za to široko poslovno optično mrežje omogočili v vodni kredite. Videli bomo. Vse drugo pa, da bi letošnjo leto začeli z izgradnjo pločnika iz Radenc proti Paniča, ki je na Rapu. S tem, kaj bi se začeli spodaj, zato ga mi smo že začeli lansko leto z ustavitvijo kandelabrov oziroma
celotne rado morajo biti zapravljene. Zagobe pa so pripravljene začeli pa šli proti kapeli gor. Videli bomo, kako bomo dobili soglasja vlastnikov ob ceste, ali bomo uspeli dobiti dovoljenje gradva ali ne. Sicer je predlog bil tudi, da bi naj izdelali projekte za celotni pločnik do Postovec, Moren do Postovec. Vendar predlagam, da najprej projekte naročimo do kapele oziroma najdalje do pokopališča. Na kapele pozdneje pa druga faza bi naj bila projekti za od pokopališča pa naprej do Postovec, Konec do Postovec. Tako bi na dvofazno projekte dobili. Mogoče bomo bolj gradnje pristopili na več faza, kako bomo pač uspeli za sredstvi zagotavljati. Za drugo pa mislim, da več prostora nekaj je ostalo, tisto, kaj sem pa jaz prinavajal, pa imamo že v proračunu in ono zajeto. Ko bomo to imeli zračunano, takrat bomo tudi povedali, da za realizacijo tega pa rabimo toliko najetje kredita. Tako da se vedno, zakaj se gre. Zdaj imamo trenutno kredita 1 150 000 evrov, od tega je 1 100 000 evrov uvodnega, po 0,92% obresti meri plus Euribor na 6 mesecev. Plus tega, kar še moremo v račun vzeti, da verjetno od teh treh projektov, ki smo jih dali na Fundacijo za šport, če dobimo odobreni 50% nepovratnih sredstev, da to pomeni, da mi moramo 50% od naših sredstev zraven dati plus 22% davek. Da je to, če dobimo 80 evrov. 61, če dobimo, da je to okrog 80 000, 90 000 evrov, še je potrebno lastnih sredstva zaradi. Do te sredstva tudi moramo skoristiti, dokaj tu imamo predvideno preplastitati igrišča na kapeli pri osnovni šoli, da imamo predvideno to, kaj smo že primerili, izdelavo akustike oziroma v večnamenski dvorani. Pa da imamo predvideno tartan stezo pri osnovni šoli Vratnice na igrišču. Te tri stvari. Če to dobimo, mislim, da moramo skoristiti tam na. Tako v tej obliki bomo pripravili za prvo branje proračun, kaj bomo ga danes, da predlagam, da to prvo branje danes potrdimo v tej obliki, smo rekli, pa da damo v javno obravnavo. V javni obravnavi pa imate vsi še možno dati amandmaje. Pa tudi učani lahko prispevajo, če je to zainteresirane, da da. To bi moralo biti tudi. Mislim, da sem s tem zajeja vse, kar je bilo rečenega, glavne, ne. Za gasilce smo tudi rekli tako, da je vse to povedano. Kol bi jaz predlagal, če nema več kakšnega drugega predloga, da najprej razvojemo, da se razdeljavi sklep za gasilsko društvo Vraseljski vrh, ki je glasil, da jim damo zemljišče za 99 let, pa da drugi stvari ne predstavljamo, ampak da dodamo zraven, da prispevamo k izgradnji gasilskega doma ta znesek, ki je v višini 5000 evrov. Oni pa se morajo za 4500 evrov, pa ne morajo gasilci sami odločiti v gasilski društvo. Kdo je za taki sklep, glasujemo? Soglasno sprejeto, vsebina je določena, ne? Kako sem rekel. Pol drugi sklep, občinski svet občine Radenci sprejme odlog o proračunu občine Radenci za leto 2015 v prvi obravnavi z podobnimi predlogi tistih, ki se je pred našteja. Kdo je za to, glasujemo? Soglasno, pomirjeno, se pravi dobro. Te sem pozval reči, da je eden za pusto, so to pa, ki je višel, pa se je povišel, pa je mogo iti na neko drugo delo. S tem smo zaključili 15 točko. Na 16 točki dnevnega reda bomo odgovori na vprašanje in pobude svetnikov in svetnic. Tu kakšni posebni vprašanj ni bilo podani, tako da odgovore Dejan Velič uredite, peš poti, to bomo sprožili z županom. Piše, da bomo se probali čim prej dogovoriti.
ki se lahko uredite, pa mogoče gledate kaj se mozdičko čez kučico, objaviti odlog o ureditvi okolja v občini Ranči glede pobiranja sredstev malih živali, domačih živali, ne, da te stvari moramo vidjeti, kak je v odloki, pa če treba ga za nas, na, do naslednje seje izrašte dodatek zraven. Kolikor je to, kaj je strožo parkirišče pri vrtu za razširiti, vrte smo lansko leto zgradili, tako da mislim, da tako hitro včasih ravno nemam pristopnih tema, če nikdo se ne bi takrat smatra, samo verjetno bi ravnatelj se takrat tudi lahko dala pripombo, da, da je pač to potrebno redi, ker se je takrat dalo to vključiti, ko smo gradili. Zdaj je malo težje, ne, zato ga zdaj opet pošlo. Tako da bomo videli, kako je to odbijalo. Ambulante modernizirate v vrtu, imamo ambulanto je opremo mislika, za to zdravstveno je zdravstveno dom opremo, dočin opremo, ki pa je bila za doktore v Radenci, v zdravstvene dome, bomo ga preselili tja. Tako je dan sranjen na ostenka, pa zaenkrat koncesionara ne dobimo. Jaz sem to zadnjič predlagal, ko je Radenski zdravstveni dom je pač želja, da bi gradili na novo prostore za pediatra. Rekel ne, kako se ne slinja, tako imamo mi prostore za pediatra, pravim, to pa je samo 5 km podalje, niti ne vem, da ne. Od zdravstvenega razreda pa lahko te prostore uporabljajo za pediatrijo, ni treba novih graditi. Lege kapela za poslite, pomoč za občane, to je to tako rekel, ok, pomoč občina, ne, občina nima nobenih možnosti za takšno stvar, dajati sredstva, je pa nima pa tudi nobene pravice se vmešavati v njihovo delo. Edino, kar sem prej rekel, da smo pač na razgovori glede obdelava te zemljišče, to, ker nam gazi našo občino, ki mi obdelamo, pa na drugi strani, pa ko se prenašajo bolezni, pa dobil si pač na druga počine. Ja, glede so pomoči, pa smo delali sem te, ki so stavkali tudi pomagali, koliko so pač lahko, koliko je naši pristojnosti lahko. Pol Aleš Kavčič, ureditev prostora za mladino, to bomo pač premislili, pa še se pogovarjali. Tam, ko smo imeli planirano za knjižnico, ujedati moramo pa pač reči, ali zdaj, ko smo rekli, kada bomo financirali navalo opreme za knjižnico, zaradi mene je tudi lahko namenjeno za neke takve knjižnice. Ni pa to verjetno tisto, kar bi oni radi imeli, ker smo tudi neke nekje posebej, kjer bi lahko tudi imeli kakve druge, kakve prese, vsake kategorije. Pomeležje za Kajta Markovića in Lojzeta Logarja, absolutno se strinja, treba premisliti, da je zvalo se tudi s temi umetniki pogovorite, kaj pa tudi klotacijo določite, pa pogledam caj, da pristopite k tema, da bi neko obeležje postavili. Osnovno šolo Radenci treba pojmenovati po Kajta Markovića. Komo na srednjih sejah smo to obdelali. Na tu skopija, to se pa ne strinja, zaradi tega, ker avtonomo v občini pri gasilcu imamo i sede, pa tako da je isto kelko, pa avto rabimo taki kompi, pa ga lahko se izposodimo, kaj se ne je, tako da glede tega se pa ne strinja. S tem je izčrpana te odgovori na vprašanje in pobude svetnikov. Hvala lepa za prisotnost na seji.